Dober dan, pozdravljene, spoštovane svetnice in svetniki, gostje, direktor glasbene šole Gornja Radgona, gospod Tomaž Polak, predsednik nadzornega odbora Jožef Kocovan, člani občinske uprave. Začenjam 11. redno sejo občinskega sveta občine Sveti Jurij v Čavnici, danes v sredo, 16. marca 2016, ob 17.00 ure. Ugotavljam, da je od 11 svetnikov prisotnih 9. Opravičila sta se svetnik Gregor Bec in pa svetnik Alojz Štuhec. Z vabilom ste dobili, torej z gradivom ste dobili tudi predlagani dnevni red. Prvo točko smo obdelali, druga točka obravnava in sprejem dnevnega reda. Tretja točka, obravnava in sprejem zapisnika 10. seje, redne seje občinskega sveta občine Sveti Jurij v Čavnici. Četrta točka, poročilo o delu župana in občinske uprave. Peta točka, seznanitev občinskega sveta z delom odborov in komisij, poročevalci predsedniki odborov in komisij. Šesta točka, obravnava in sprejem letnega poročila javnega zavoda glasbena šola Gornja Radgona za leto 2015, poročevalec ravnatelj gospod Tomaž Polak. Sedma točka, obravnava in sprejem letnega poročila javnega zavoda knjižnica Gornja Radgona za leto 2015, poročevalka direktorica gospa Andreja Vučak-Hribar. Osma točka, obravnava in sprejem letnega poročila Centra za socialno delo Gornja Radgona za leto 2015, poročevalka direktorica gospa Karmen Šeruga. Deveta točka, obravnava in sprejem odloka o spremembi odloka o komunalnih taksah v občini Sveti Jurij v Čavnici, skrajšani postopek, poročevalec župan in občinska uprava. Deseta točka, obravnava in sprejem odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij v Čavnici, skrajšani postopek, poročevalec župan in občinska uprava. Enajsta točka, obravnava in sprejem poročila nadzornega odbora občine Sveti Jurij v Čavnici o opravljenem nadzoru vodenja evidenc v občini Sveti Jurij v Čavnici za leto 2014 in v prvem poletju 2015, poročevalec predsednik nadzornega odbora gospod Jožef Kocovan. 12. točka, obravnava in sprejem ugotovitvenega sklepa o odstopu predsednika nadzornega odbora občine Sveti Jurij v Čavnici, poročevalec predsednik KMVVI Ivan Fras. 13. točka, obravnava in sprejem sklepa o imenovanju člana v nadzorni odbor občine Sveti Jurij v Čavnici, poročevalec predsednik KMVVI gospod Ivan Fras. 14. točka, obravnava in sprejem sklepa o imenovanju v svet območne izpostave JSKD Gornja Radgona, poročevalec predsednik KMVVI gospod Ivan Fras. 15. točka, obravnava in sprejem sklepa o imenovanju predstavnikov ustanoviteljice v svet javno vzgojno izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij v Čavnici, poročevalec predsednik KMVVI Ivan Fras. 16. točka, obravnava in sprejem sklepa o podaji soglasja k imenovanju direktorja zdravstvenega doma Gornja Radgona, poročevalec župan. 17. točka, obravnava in sprejem soglasja k zaposlitvi v vrtec Sonček, poročevalec župan in občinska uprava. In 18. točka dnevnega reda, vprašanja, predloge in pobude svetnikov. Dajem pravkar prebrani dnevni red v razpravo. Izvolite. Kolikor ni razprave, bomo glasovali. Torej, kdor je za pravkar prebrane dnevni red, prosim, da zdvignem kartončko, vodimo. Hvala lepa. Od 9 prisotnih svetnikov je 9 glasovalo za predlagane dnevni red. Prehajamo na tretjo točko, to je obravnava in sprejem zapisnika 10. redne seje občinskega sveta občine Sveti Jurij v Čavnici. Torej, v gradivu je bil tudi zapisnik. Jaz nimam pripomb na zapisnik. Zdaj dajem v razpravo zapisnik 10. redne seje. V kolikor ni razprave, prehajamo na glasovanje. Kdor je za sprejem zapisnika 10. redne seje občinskega sveta občine Sveti Jurij v Čavnici? Hvala. Ugotavljam izid glasovanja. Od 9 prisotnih svetnikov in svetnice 9 glasovalo za sprejem zapisnika 10. redne seje. Prehajamo na četrto točko dnevnega reda, to je poročilo o delu župana in občinske uprave v tem obdobju med 10. in 11. redno sejo. Zdaj,
Predstavljen je bil narok na sodišču v tožbe občine proti Darsu v zadevi Humus iz 18. februarja na 24. marca 2016, pač zaradi neizdelanega izvedeniškega mnenja. Upam, to je že, ta narok je že drugi teden, upam, da ta, da naj bo še četrtič preložena ta zadeva. Potem sodeloval sem na sejah sveta regije, v tem času je bila po teh zapletih z območno oziroma regionalno agencijo Mura ustanovljena mrežna razvojna agencija pod vodstvom razvojnega centra Murska Sobota, ki je dobil pooblastilo za izvajanje regijskih razvojnih nalog. Potrjen je bil tudi dogovor za razvoj regije in poslan na vlado in sedaj se začnejo pogajanja za ta dogovor. Sodeloval sem na sejah sveta ustanoviteljev JP Prlekija, na treh sejah, predvsem je bilo tu veliko govora o upravljanju in skupnem upravljalcu in enotni cene, tako da smo še pred 14 dnevi bili tudi na ministrstvu za okolje in prostor, kjer so nam pač dali usmeritve, kako v teh zadevah gremo naprej in mislim, da so nam dali tisti robne pogoje, v katerih lahko iščemo rešitve glede tega, ker moram povedati, da so tu zelo nasprotujoča mnenja občin glede na interese. Ne? Torej, izvedena je bila, sta še bila dva tehnična prevzema za vodovod, za dve gradbene dovoljenje in pridobljene dve uporabne dovoljenje, tako da smo naredili za vseh šest gradbenih dovoljenj tehnične prevzeme. Narejen je bil načrt razvoja širokopasovnega omrežja, to je pogoj, da, to je pogoj torej, da se lahko prijavljamo na javne razpise ali pa javne razpise za ta sredstva, ki ga bomo na naslednji seji tudi potrjevali, takrat bo že na mize, oziroma zdaj je že v hiši, na moramo še dati kakšne korekcije, pripombe in na naslednji seji občinskega sveta bo ta načrt v potrjevanju. Narejena je bila študija v zvezi z aglomeracijo Bolohnečice za izgradnjo kanalizacijskega sistema, torej tu smo mogli dokazovati smiselnost, ekonomsko upravičenost ali izgradnje kanalizacijskega sistema ali malih čistilnih naprav, pogoje, da je to faktor 3, ne? In nekako smo v tej študiji dokazali, da, da je kanalizacijski sistem trikrat dražji od malih čistilnih naprav. Potem pripravljam se na čezmejni razpis Interreg in sicer za projekt okoljska ureditev Blaguškega jezera. To pomeni, da se z enim čezmejnim razpisom konzorcijskim, kjer bi bili vključenih več partnerjev čezmejnih, tudi pripravljam en projekt, ki, na katerem bi sodelovali na teh razpisih. Uvrstili smo se v projekt Elektro Gornja Radgona za vkop daljnovoda Sveti Jurij Ivanušev breg, transformatorska postaja Blaguš Čakova v zemljo v vrednosti cirka 160 tisoč evrov, ki ga bo financiralo Elektro Gornja Radgona. Zaključujemo projekte Vrtca Sonček z okoljsko ureditvijo, drugi teden imamo na ministrstvu sestanek v zvezi z financiranjem. Potem v teku javni razpis za posredovanje predlogov za priznanje občine, torej rok je od 18.3.2016 in če še ima kdo predlog, prosim, da do tega roka tudi poda, ker gre preko komisije za priznanje, je kar postopek. Izveden je bil poziv za najem prireditvenega prostora ob občinskem prazniku, izbran je bil izvajalec gostišče pri Antonu. Torej, priprava je na občinski praznik, so v polnem teku. Izvedena je bila delavnica za društva na temo davčne blagajne v organizaciji občine, ki je dobro uspela in smo bil velik obisk in interes. Potem pa še bilo veliko, torej sem se odeležil veliko prireditev in občin zborov, mislim, da sem jih dobro štel, da jih je 38 v letošnjem letu, pa še nekaj jih je, tako da je bilo kar pestro, kar se tiče tega obdobja. Toliko glede četrte točke, poročilo župana o delu občinske uprave, s tem smo zaključili to točko. Prehajamo na peto točko, to je seznanitev občinskega sveta s delom odborov in komisij, poročevalci predsedniki komisij in tudi ostali člani lahko povejo kaj tega, kaj o tem. V gradivu so vsi zapisniki, tako da, če kdo želi na to temo kaj povedati,
Izvolite, svetnik in svetnica. Ja, svetnica Marjana Habjanič, izvole. Lepo pozdravljen tudi v mojem imenu. Kot članica Sveta zavoda osnovne šole sem bila na seje, prvi seje v četrtek, se pravi prejšnji četrtek, in tak, tam sem dobila eno priporočilo, in sicer na eni izmed lanskih sej Sveta zavoda smo sprejeli sklep, da se zapisniki sej Sveta zavoda javno ne objavljajo. To pomeni ne na spletni strani osnovne šole. Sedaj pač ugotavljamo, da je pa mi pa kot člani občinskega sveta, pa tudi vsi ostali občani omenjene zapisnike vidijo na spletni strani občine in so pač dali eno priporočilo, da se zapisniki ne objavljajo na spletni strani. Sicer pa dobijo pa kot občina ustanoviteljica dobi zapisnik sveta zavoda tak ali tak v pogled. Ne? Tak, za enkrat priporočilo. Hvala lepa za povedano. Zdaj, občinski svet je na začetku mandata pač nekako se zavzel stališče v zvezi s transparentnostjo delovanja, poslovanja in tako naprej, da pač vse občinske zadeve daje na spletno stran oziroma gradivo, ki je pač dostopno svetnikom, da je tudi skenirano na spletno stran. To je bilo predvsem mišljeno, to delo občinskega sveta, odborov, komisij in tako naprej. Zdaj, če so interna pravila, kot je bilo povedano, tako bomo pač upoštevali ta interna pravila in pač teh zapisnikov z svetov zavodov pač v bodoče več ne bomo dajali v gradivo in s tem seveda na spletno stran, tako da bomo upoštevali ta navodila. Toliko o tem še. Kdo kaj da to točko? Izvole, svetnica Slavica Trstenjak. Hvala lepa za besedo. Jaz kot predsednica odbora za družbene dejavnosti bi želela povedati, da se sedaj počasi približuje občinski praznik in da so priprave v polnem teku. Mi smo že pred dvema mesecema prosili občane naše občine, da podajo kakšne predloge v zvezi s spremembo organizacije ali tele naše prireditve, ki jo imamo na trgu Videm, vendar pa žal ni bilo nobenega odziva. To se pravi, odbor je bil nekako potem sklepčen v tem smislu, da sami damo neke predloge in odločili smo se, da mogoče del prireditve, ki se je prejšnja leta odvijala v prostorih oziroma v predprostoru pred kulturnim domom, da se postavijo na prostor pod šotor. Ostaja pa tam še vedno tista ena osrednja prireditev, kjer se ljudje zberejo, kjer na nek način so navajeni in čakajo na tisti uvodni pozdrav v tale občinski praznik. Zdaj, če bodo spremljali program prireditev, ki so ga dobili domov, moram povedati, da so te prireditve veljavne, s tem pa, da so se nekateri datumi nekoliko spremenili in so se tudi prireditve še dopolnile. Naš namen je ta, da v obdobju pred občinskim praznikom in pa po njem je zapolnjen z različnimi dejavnostmi. Nekatere so še v teku, za nekatere se še dogovarjamo, verjamem pa, da bo občinski praznik sedaj v nekoliko drugačni podobi prav tako uspešno uspel, kakor vsi dosedanji. Hvala lepa, svetnica Slavica Trstenjak, za podano poročilo. Mogoče bi še samo to dodal, ker smo pač malo spremenili nekaj dosta ta obliko občinskega praznika oziroma ta nedeljski del. Hteli smo pač nekako težišče dogajanja preselite v prireditveni šotor, tako da bo ta povorka nedeljska bo malo v manjši obliki, kot je bila, in sicer bo sestavljena iz godbena pihala na čelo, potem bodo se predstavile vasi oziroma vedre, ker pač vemo, da nekatere vedre tudi iz večjih vasi sestavljajo, torej bo kratka predstavitev, potem bodo blagoslov konj, ki pač spada k Jurjovem,
in tako bo ta del, kar se tiče povorke in na tem prireditvenem prostoru končan, potem se ta kolona oziroma povorka pomakne v šotor in se bo tam še drugi del te prireditve nadaljeval z nekim govorom, z kulturno točko našega folklornega društva ter podelitvijo občinskih priznanj, torej dosežkov športnikov, bo turnir v nogometu med vasmi, potem občinski tek, ocenevanje rdečega domačega vina, ki bo en dan prej, ocenevanje kvasenic, torej te priznanja se bodo takrat tam podelila. Pa še ena, mogoče največja novost, ki jo nekako letos uvajamo, to pomeni, da bo pogostitev v prireditvenem šotoru v nedeljo za vse občane, ki bodo pač prišli na Jurjevo. Ne samo, kot je bilo prejšnje leta, rekli VIP pogostitve, ampak bodo letos vsi občani deležni ene skromne malice. Toliko. Upam, da se stvar obnesla in če bo se obnesla, bomo to tradicijo potem tudi nadaljevali. Še kaj o peti točki našega dnevnega reda? Če ne, bi zaključil peto točko dnevnega reda in prehajamo na šesto točko dnevnega reda, to je obravnava in sprejem letnega poročila Javnega zavoda glasbena šola Gornja Radgona za leto 2015. Med nami je ravnatelj glasbene šole, gospod Tomaž Polak. Jaz mi bom kar dal besedo, da predstavi poročilo. Spoštovani gospod župan, direktorica občinske uprave, ostali občinski sodelavci, svetnice in svetniki, lepo pozdravljeni v imenu glasbene šole Gornja Radgona in ob tem tudi izražam seveda veselje in zadovoljstvo, da vam lahko danes osebno predstavim letno poročilo glasbene šole Gornja Radgona za leto 2015. To letno poročilo je sestavljeno iz računovodskega in iz poslovnega dela. Najprej vam predstavim računovodsko poročilo in na to še poslovno poročilo. Torej oba poročila, oziroma ki sta integrirana v eno letno poročilo, so vam bili posredovani konec februarja tega leta, poleg vam tudi ostalim trim občinam soustanoviteljem naše šole, tako da ste v bistvu z njimi že podrobno seznanjeni in da ne bom predal, bom povzel tiste ključne točke, o katerih mislim, da je smiselno, da se danes tudi tukaj natančno pogovarjamo. Torej veste, da je naša šola javni zavod, ki pokriva vse štiri občine v upravni enoti in ima vaša občina 13,91% soustanoviteljski delež. Sredstvo za delovanje šole pridobivamo na način, ki ga določa zakon o financiranju vzgoje in izobraževanja in sicer iz državnega proračuna pridobivamo sredstva za plače, prispevke, davke ter vse ostalo, kar je vezano na odeje na podlagi sistemizacije in zasedbe delovnih mest iz strani resornega ministrstva. Iz proračuna lokalne skupnosti se po zakonu krijejo stroški za uporabo prostora in opreme, del materialnih stroškov, nadomestila delavcem po kolektivni pogodbi, torej prehrana, prevoz na delo in z dela, sredstva za investicije ter za mora biti na standardni program. Iz prispevka staršev, tako imenovane šolnine, pa tisti del materialnih stroškov, ki jih lokalna skupnost ne pokriva. To je določeno z vsemi zakonskimi in podzakonskimi akti, ki predpisuje načine izkazovanja podatkov in njihovo transparentnost. Poslovni izid. Vsi prihodki v obdobju od 1.1. do 31.12.2015 so bili doseženi izključno za upravljanjem javne službe. Zavod ne upravlja tržne dejavnosti. Celotni prihodki so bili realizirani v višini 718.866 evrov, celotni odhodki pa v višini 705.135 evrov. Torej preseže prihodku nad odhodki znaša 13.731 evrov in je zmanjšan za davek iz dobička pravnih oseb v višini 336 evrov. Naš zavod izkazuje na koncu poslovnega leta 13.395 evrov presežka prihodku nad odhodki. S sklepom sveta šole bomo preseže prihodku nad odhodki doseženo leto 2015 namenili za nabavo inštrumentov in drugo opremo potrebno za izvajanje rednega pouka in za nepredvidene investicije skladno s sprejetim finančnim načrtom oziroma strategijo razvoja zavoda ter za morebitno pokrivanje presežka odhodkov nad prihodki.
Ker nam občine ustanoviteljice vsako leto namenijo manj sredstev za investicije, smo primorani zmanjševati stroške med letom in s tem tudi za marsikaj prikrašati naše učence, da lahko na koncu leta ustvarimo dobiček, ki ga v skladu z zakonom v naslednjih letih namenimo za nabavo glasbenih inštrumentov, ki so nujno potrebni za nemoteno izvajanje rednega pouka. Torej, če na kratko povzamem, ni to izkazan višek finančnih sredstev v našem zavodu, ampak zaradi računovodskih standardov pač tako mora biti, da lahko v naslednjem letu namensko uporabljamo sredstva. V letu 2015 smo nabavili opremo v skupni vrednosti 14.709 evrov in sicer smo nabavili 3 kitare, 2 trobenti, klarinet, violino, digitalni klavir, prenosni baletni pot in računalniško opremo. Za 7.841 evrov smo nabavili drobni inventar in sicer 4 ksilofone Tino, činele, komplet bobno, glasbeni stolp, 2 aktivna zvočnika alto, 2 mikrofona, stojala za zvočnika, mikrofon, slušalke, ogledala za baletno dvorano, samostoječo tablo, projektor, stojala za kitare, bas klarinet, ojačevalec za bas kitaro, pohištvo, 2 omari, dvosed, 4 liftomat stole in seveda pač nujno potrebno tisto računalniško opremo za pouk. Viri financiranja investicij. Iz sredstev občine ustanoviteljic po pogodbah za leto 2015 smo prejeli 3700 evrov, iz presežka prihodkov 2013 leto v višini 2413 po sklepu sveta šole, iz presežka prihodkov 2014 v višini 8500 evrov po sklepu sveta šole in iz prihodkov tekočega leta v višini 7841 evrov za drobni inventar. Na matični šoli pogoje za delo izboljšujemo z načrtnimi vlaganji v prenovo šolskih prostorov. Tako smo v koledarskem letu 2015 opravili nujne adaptacije in vzdrževalna dela, kitanje, beljenje, vzdrževalne elektroinštalacije, svetile, računalniške infrastrukture, vzdrževanje popravilo hladilno-prezračevalnega sistema, obnovitev strelovodne napeljave v skladu z požarnim in delovno inšpekcijo in seveda popravilo sifonov tuš kabinah baleta in druga manjša vzdrževalna dela. Prihodnje moramo še nabaviti inštrumente za godalni, pihalni, trobilni oddelek, nekaj tudi seveda tokalnih pripomočkov. Vse to pač, kar je razpisano v propozicijah, predvsem kar se tiče tekmovalnih razpisov in tudi kar je pač predpisano za posodobitvijo učnih načrtov. Že zdaj vemo, glede na to, da smo pogodbe prejeli za leto 2016, da iz ustanoviteljic dobivamo zelo malo za investicije, in smo na nek način žalostni, ker ne bomo mogli tako kot do sedaj slediti standardom na glasbeno-umetniškem področju. Razumemo tudi finančne slike sveda občin ustanoviteljic in na nek način skupaj z roko v roki rešujemo stvari, vendar pa bi kazalo, da bi tudi glasbena šola dobila vsaj nekaj za investicije, tako kot je bilo v preteklih letih. Upamo, da bo v 2017 boljše, 2016 je podpisano, v 2017 pa mislim, da bomo imeli mogoče malo bolj srečno roko. Tako, ni to, da bi mi o tem, bom rekel, nekako prosto razpolagali in razmišljali, ampak seveda glede na to, da je naša šola, bom rekel, zelo uspešna tudi na mednarodnem področju, na tekmovanjih, kjer tudi evalviramo svoje delo, pač moramo biti tudi primerno opremljeni, da smo konkurenčni ostalim zavodom v Republiki Sloveniji. Generalno lahko rečem, da smo v preteklem letu gospodarili dobro, racionalno, da smo opravili načrtovane nujno potrebne investicije v šolski prostor, seveda za temi dopolnitvami, ki sem jih pravkar povedal, in smo načeloma tako učenci, starši, kako tudi učitelji zadovoljni, ne samo na materialno in opremljenost šole, ampak tudi na vse pedagoške rezultate, pač, ki so bili. Podrobno je o teh pedagoških rezultatih v poslovnem poročilu, ki sledi. Torej, veste, da smo stari že kar 65 let. Imamo cirka 360 učencev, pokrivamo kompletni program glasbene pripravnice, program glasbe, plesa, baleta. Imamo 14 predmetov v programu glasba. In smo srednjo velik javno zgodnjo izobraževalni zavod, imamo res zelo bogat predmetnik. V redni program v ples balet je vpisanih 77 učencev, 25 glasbeno pripravnico,
In vse to govori o tem, da tudi v prihajajočem letu, ki je pred nami, bomo imeli kar dovolj podmladka, ob tem, da cirka 30 učencev še bo vpisalo v meseca maja v naš zavod. Imamo tudi bogat nadstandardni program, kot je Big Band glasbene šole Gorna Radgona, kjer ponujamo program džeza, kakor tudi seveda program mednarodnih poletnih šol, kjer se lahko naši učenci in tudi ostali učenci iz slovenskega, pa tudi evropskega prostora izobražujejo in nadgrajujejo svoje znanje pri najboljših predavateljih, pač ki so pripravljeni seveda sodelovati v našem programu. Stalno razvijamo nove programe in dodatno delo. Kot veste, pravkar je tudi izvenela baletna predstava Labodje jezero, ki smo tudi ponudili osnovnim šolam v upravni enoti Gorna Radgona. Moram reči, da so se v večini vse osnovne šole odzvale. Mislim, da so bile zadovoljne in smo veseli, da so tudi učenci v dvorani videli svoje sošolce na odru. Tisti, ki so bili na odru, so bili ponosni, da so lahko plesali, nastopali pred svojimi sošolci in smo na nek način tudi poglobili sodelovanje za šolami, ga aktivno peljemo, smo veseli, da se odzivajo in tudi ne nazadnje z nekim minimalnim finančnim vložkom pripomorjamo mogoče k neki plesni izobrazbi oziroma k širšemu pogledu na ples balet tudi učencem v tem naši upravni enoti. Dobro tudi delamo na razširjenem programu za zdraviliščem Radenci, kjer so naš gostitelj tako na božično novoletne koncerto, veliko nočne koncerto, na koncertu Big Benda in tudi seveda nam odprejo vsa vrata svojih prostorov v času izvede mednarodnih poletnih šol. V preteklem šolskem letu smo izvedli kar 102 nastopa naših učencev in učiteljev in izvedenih je bilo 948 glasbenih točk. Če pogledamo, da ima šolsko leto 35 tedno, lahko rečemo, da smo cirka 3 nastope opravili na teden od 1.9. do 24.6., kar pa je dost, ker v prvem mesecu jih je manj, potem se pa to skoncentrira na določene termine in so učitelji kar pridni, seveda še bolj pa učenci in starši, ki tudi vozijo otroke na te predstave oziroma nastope. V glavnem vedno se odzovemo na vsa povabila, ki jih dobimo, smo seveda zelo veseli, posod smo radi zraven smo se do sedaj pač potrudili, da smo kar izpolnili pričakovanje organizatorja. V preteklem letu smo pri vas izvedli koncert učiteljev 4. februarja v Kulturnem domu Sveti Jurje v Ščavnici. Bil je zelo lepo obiskan, tudi na umetniški ravni smo bili z njim zelo zadovoljni. In če bo vse po sreči v letu 2017, kot v letu 2014 tudi želimo pri vas izpeljati revijo glasbenih šol Pomurja. Tako da na nek način že tudi kar najavljam to našo strategijo. Zato, ker se vedno pri vas zelo dobro počutimo in mislim, da je v občini Sveti Jurje v Ščavnici kultura doma in tukaj sem tudi spada naša glasbena šola. Zelo dobro tudi sodelujemo z glasbeno šolo Bad Radkersburg v Avstriji in muzičko šolo Mladenovac v Republike Srbiji, kjer smo 25. aprila 2015 tudi v njihovi koncertni dvorani izvedli koncert naših učiteljev skupaj z njihovimi učitelji. Pri nas deluje veliko število orkestrov in zborov. Če gremo najprej k zborom, otroški pevski zbor in mešani pevski zbor, ki ga sestavljajo starši naših učencev, s tem tudi peljemo aktivno vez in povezovanje med učitelji in starši, da tudi sami aktivno spoznavajo, bom rekel, na nek način specifiko in tudi težavnost glasbenega izobraževanja, da ni tako enostavno, da se je potrebno pripravljati na pouk, ker se tudi oni morajo pripravljati na vaje. In potem imamo še pihalni orkester, ki je veliko tekmovanje narave, revijalnega značaja, so njegovi koncerti, harmonikarski, pedalni orkester, kitarski orkester in tako naprej. Zadnji bo tudi nastopil za potrebe vaše občine, meseca aprila sedaj. Pravkar tudi, bom rekel, potekajo priprave in smo na vezi z vašo svetnico, gospod Trstenjak, tako da smo veseli, da smo bili povabljeni no, in se že aktivno pripravljamo na to. V lanskem letu smo opravili kar nekaj tekmovanj, prisotni smo bili na 9 tekmovanjih doma in v tujini. Tekmovali 15 učencev, kompletni pihalni orkester 45 članov in otroški pevski zbor 25 članov in dosegli smo 6 zlatih, 8 srebrnih, 5 bronastih, plakete, 4 diplome, da bomo bolj, bom rekel, osveženi, da ne bomo preveč za zgodovino okvarjali, smo na
Temsigu, ki je pravkar nedeljo se izteklo, dosegli eno zlato plaketo, 7 srebrnih in eno bronasto. Od tega je bilo kar veliko tekmovalcev tudi iz vaše občine in so bili res vrhunski tekmici, konkurenti in smo dosegali, bomo neko najvišje oziroma zelo visoke pozicije. S tem seveda nekakrat dosegamo državno poprečje in to zagotovo tudi govori o neki kakovosti dela naših učiteljev, naše šole in seveda tudi o tem, da so vsi učenci, ki so v naši glasbeni šoli, niso samo strošek države ali občine, ampak so talentirani, imajo visoko stopnjo glasbenega talenta in so upravičeni, da pač obiskujejo program glasba ali ples balet. Seveda na tem mestu je moja dožnost, da tudi čestitam seveda vsem učencem in se zahvalim tudi vsem staršem, vsem ostalim, ki ste kakorkoli povezani z našim delom, da vztrajate, da tudi veliko krat dodatno pripeljejo svoje otroke v glasbeno šolo, da lahko uspešno izpeljamo vse te bom rekel, aktivnosti. Nastavljeni cilji, vsekakor na prvem mestu je kakovostni izvajati celotni redni program, predvsem smo naravnani na kakovostni del izvedbe, ne toliko na kvantitativo kot na kvalitativo. Ne na zadnje smo javni zavod, ki pač imamo za to pogoje, imamo, bom rekel, dober kader in smo lahko konkurenčni ostalim glasbenim šolam. Naša filozofija je, da je za naše otroke le najboljše dovolj dobro, in mislim, da se tega tudi vsi zavedajo in tudi, če spremljamo, bom rekel, nasmeške, otroko pridejo v glasbeno šolo in potem, ko odhajajo, so še nekako bolj sproščeni, bolj navdušeni, da se ponovno vrnejo, kot je bilo v samem prihodu. Omogočaj bomo uspešno udeležbo naših učencev na domačih in tujih tekmovanjih, jih spodbujali seveda tudi k nadaljevanju glasbenega izobraževanja na srednji stopnji, torej na konzervatorijih v Ljubljani, Mariboru ali v Gradcu, na Dunaju, kjer so tudi, bom rekel, sedaj trenutno naši bivši učenci zelo, bom rekel, zelo vplivni študenti, ki posegajo, bom rekel, po najvišjih mestih, tako v orkestrih, kakor tudi, bom rekel, na določenih univerzah, akademijah in so prav iz vaše občine Svetega Jurija v Ščavnici in smo res na njih zelo, zelo ponosni. Seveda bomo skrbeli, da bo kompletni nadstandardni program tudi izveden, da ga bomo uspeli izvesti, tudi s pomočjo sponzorjev, donatorjev, in da bomo seveda sodelovali in se povezovali z občinami, z gospodarskimi in negospodarskimi subjekti, ker z roko v roki lahko naredimo vse to, kar imamo zastavljeno. Pa smo zelo ambiciozno tudi seveda zastavili program dela. Imamo 4 občine ustanoviteljice, za vsemi 4 si želimo seveda dobrega sodelovanja, kar tudi mislim, da je. Trenutno delamo za vsemi zelo dobro, zelo odkrito, zelo pošteno. Seveda med temi stopa vaša občina in vaš gospod župan in vaša in občinska uprava in tudi veliko krat rečem, da je lahko vaša občina za vzor ostalim, ne, kako se stvari streže, seveda za zmero, da se zna pohvaliti, pa da se tudi jasno izrazi, kaj se pričakuje od glasbene šole in kaj se mora. Eno z drugim mora biti prisotno. To so naši, bom rekel, zastavljeni pedagoški in umetniški cilji v skladu s sprejetim programom razvoja. Seveda, njihova realizacija je tudi odvisna od finančnih zmožnosti, ampak glede na prej povedano, mislim, da bomo uspeli in da bo tudi 2016 tako uspešno, kot je bilo 2015. Toliko na kratko ali na dolgo, ne vem, kaj bo rekel gospod župan. Hvala lepa, rekel bi bolj, da je bilo kar na dolgo. Oziroma ne na dolgo, podrobno, tako da je tudi prav. Hvala. Ja, zdaj, če lahko jaz se z tega mesta zahvalim za res dobro sodelovanje z občino, ne, predvsem na naših prireditvah. Kulturni praznik je bil pri nas, prednovoletni sprejem, čakamo občinski praznik in vse ostalo. Potem čestitke za res izjemne uspehe, kaj ste jih dosegli, ne, to so uspehi na državne ravde. Ogledal sem se tudi baletno predstavo Labodje jezero, tako vsi, kjer smo to videli, smo bili malo ganjanje, kako vejo deca ustvarjate te zadeve. Pa kot je bilo povedano, tudi že ne, z naše občine so, potem ko so bili vaše učenci, so res imenitni dobri glasbeniki, nastali in študirajo po raznih fakultetah. Lahko rečem tudi celo po Evropi, ne? Kar po svetu, ja.
Tako da to je to, zdaj pa svetniki, če imate, imate priložnost, vprašate direktora oziroma ravnatelja glasbene šole. Zares bilo poročilo zares podrobno predstavljeno, so pa še mogoče tudi kaj vprašanja, da vas kaj zanima, kak je predlog mogoče. Nimamo ga ravno pogosto tu, da, da bi ga lahko vpraševali. Mogoče je priložnost. Samo še lahko, mogoče ja, en stavek, zdaj ravno ko vam pa studij zbrane. Nisem pa izpostavil, kar iz kateri pouk katerih inštrumentov izvajamo v vaši šoli oziroma v vaši občini. Letos smo tukaj, bom rekel, zelo prisotni. Izvajamo pouk kitare, pouk trobente, pouk flaute in pouk diatonične harmonike. Tako da v bistvu imamo dvakrat kitaro, dvakrat flauto, enkrat diatonično harmoniko in enkrat trobento. Tako da smo vsaki dan v osnovni šoli in tudi se moram zahvaliti osnovni šoli gospodu Marku Kranerju sveda za gostoljube in saj nikoli ni problem dobiti učilnico prosto, kakorkoli, vedno se nam zelo prilagajajo in če s tem sveda kaj na nek način olajšamo delo, mislim, pouk učencem in tudi staršem, da jih ne rabi voziti v Radgono, sveda smo zelo zadovoljni. Lahko pa izvajamo sveda tiste predmete, ki jih je vsaj nekaj vpisanih. Ne, zaradi enega ne moramo izvajati, ne vem, solo petja, tam, kjer pa jih je večje število, pa smo takoj ponudili to možnost in sveda so tudi sprejeli. Nekateri pa ne, nekateri pa še vedno želijo recimo prihajati v Gorno Radgono, ker pač normalno je specialno opremljena šola, imamo klavir, imamo prave inštrumente, kar normalno v osnovni šoli ni. Ne. Tisti pa tudi ne silimo in tako da letos dobro sodelujemo tudi, bom rekel, aktivno smo tukaj prisotni v osnovni šoli. To moče malo v vednost, koliko še vam nismo povedli. No. Hvala lepa še za dodatna pojasnila. Hvala. Svetniki in svetnice, da pa še mogoče vi kaj vprašate. Beseda je vaša. Ne, jaz bi samo pohvalila. Ali lahko na mikrofon? Ne, za odlično sodelovanje. Kadar koli je bilo potrebno kaj pripraviti ali se kaj dogovorite, vedno je bil pozitiven in tak priden občutek dobrodošlosti, da se stvari lahko uredijo. Super, super. Hvala, hvala za povabila, to je naše poslanstvo. Ne? Ja. Če ni razprave druge, bi se jaz zahvalil gospodu ravnatelju za predstavitev, pa samo še bomo z glasovanjem potrdili verjetno na tej osnovi to poročilo. Tako da torej, bomo glasovali za sprejem letnega poročila Javnega zavoda glasbene šole Gornje Radgon za leto 2015. Kdor je za pravkar? Predstavljam poročilo, ugotavljam izid glasovanja od 9 svetnik in svetnice 9 potrdilo poročilo glasbene šole za leto 2015. Hvala lepo. Hvala za zaupanje, pa se čim prej vidimo. Hvala. Tako da smo obdelali 6. točko dnevnega reda, prehajamo na 7. točko dnevnega reda. To je obravnava in sprejem letnega poročila Javnega zavoda Knjižnica Gornja Radgona za leto 2015. Med nami je tudi direktorica knjižnice, gospa Andreja Vučak-Ribar in bi jo kar povabil predstavitve poročila. Ja, lepo pozdravljeni v imenu Javnega zavoda Knjižnica Gornja Radgona. Najlepša hvala vsem za povabilo županu, direktorici občinske uprave ter seveda vam vsem, ki spremljate oziroma ste na tej seji. Poslanstvo našega javnega zavoda je, da želimo z inovativnostjo in poslovno odličnostjo krepiti knjižnično dejavnost preko projektov za spodbujanje bralne kulture, kakor tudi segmenta izobraževanja in s tem dati večji poudarek ustvarjanju lastnega vira financiranja. Zavod strmi k krepitvi nivoja kakovosti, ponudbe in storitev knjižnice, dogodkov za javno dobro in k dvigu splošne stopnje izobraženosti ljudi različnih generacij. Prioritete programa dela za leto 2005, ki smo jih v celoti realizirali, so nemoteno zagotavljanje izvajanja knjižnične dejavnosti kot javne službe, povečanje števila zaposlenih, za enega zaposlenega, za nemoteno izvajanje delovnega procesa,
strokovno prizadevanje za izboljšanje obstoječe knjižnične mreže, nemoteno zagotavljanje izvajanja izobraževanja odraslih kot javne službe s poudarkom na odpravi pomakljivosti iz preteklih let ter spodbujanje vseživljenjskega učenja skozi različne projekte v knjižnici in izobraževanju odraslih. Drugi načrtovani cilji za leto 2015 so bili nabava knjižničnega gradiva po strokovnih merilih, celotna zbirka sedaj obsega 81.207 enot gradiva, kar je bilo, se pravi, v celoti nabava realizirana. Doseganje letnega prirasta, se pravi v letu 2015, smo nabavili 3.886 enot, realizirano je bilo v celoti, kolikor so bila dogovorjena sredstva. Ne? Bibliopedagoške in bibliodragoške dejavnosti knjižnice izvajali smo, realizirali predavanja, izobraževanje osnovnošolcev in srednješolcev na področju branja, pravljične urice skozi celo leto. Realizirali smo tudi izboljšanje strokovnega usposabljanja zaposlenih, tako smo izvajali predvsem notranja izobraževanja, kakor tudi zunanja izobraževanja. Realizirali smo tudi strokovno obdelavo knjižničnega gradiva, pravočasno in strokovno izločanje ter odpis poškodovanega in starega gradiva v skladu s pravilnikom Narodne in univerzitetne knjižnice. In sicer smo v letu 2015 odpisali gradivo v vrednosti 1604 evra. Prav tako smo realizirali nabavo e-knjig, se pravi elektronskih knjig, nabavili smo 199 naslovov, redno smo obveščali uporabnike po e-pošti, spletni strani in Facebooku, realizirali smo tudi redno obveščanje uporabnikov v storitvah, dogodkih, preko tiskanih plakatov, letakov, v glasnih deskah, objavah v medijih, na radiju, televiziji. Realizirali smo tudi pripravo na davčno blagajno, tako smo od 1.1.2016 aktivno vključeni v poročanje FURS-u. Prav tako smo realizirali ažuriranje internih pravilnikov, aktov cenikov, realizirali smo priprave na COBIS 3 izposojo, izdelan je bil zapisnik ter faza testiranja verzija COBIS 3 izposoja, prehod v 2016, ki bo pomenil velik premik pri boljšem servisiranju naših strank. Realizirali smo tudi študijske kroške in sicer 3, od tega smo imeli tudi bralni študijski kroški. Izvajali smo podporne dejavnosti za brezposelne, izvajali smo tudi delno programe aktivne politike zaposlovanja, programe tujih jezikov za odrasle smo izvedli vpis v razvid pri Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šolstvo. Uspešno smo vpisali v razvid tudi učenje za življenjsko uspešnost, most do izobrazbe. Izvedli smo redni letni popis, vendar brez popisa knjig, ki se je izvajal vsakih 5 let. Izvedli smo tudi neformalna izobraževanja, sodelovali smo z drugimi javnimi zavodi, tukaj predvsem z vrtci, šolami, z zavodom za zaposlovanje, kar smo v celoti realizirali, kar smo si zadali. Slabšo realizacijo pa imamo na področju izboljšav rezultatov udeležencev formalnih programov, kjer je odzivnost naših udeležencev, ki se udeležujejo izobraževanja srednješolskih programov, zelo, zelo nizka. Knjižnična dejavnost je organizirana in ustanovljena kot javna služba, ki pokriva 4 občine, občino Gornja Radgona, občino Radenci, občino Apače in pa občino Sveti Juri ob Ščavnici. V letu 2015 smo povečali število aktivnega članstva za 19% ter za 7% povečali obiskanost knjižnice. V letu 2015 smo zabeležili manjši padec števila izposojenega gradiva, vendar je to splošen trend v Sloveniji, ko je za pričakovati, da se roki za vrnitev knjig povečujejo oziroma višajo. Povečanje članstva na eni strani pomeni tudi, da smo iz naslova članarine po minu zamudnin
v bistvu pridobili več financ, in sicer 3000 evrov več kot v lanskem letu, tako smo iz tega naslova pridobili 15.833 evrov, kar predstavlja namenska sredstva, ki jih uporabimo za nabavo knjig ali morebitnih drugih investicij, ki postanejo pač last občin ustanoviteljic. Odmevnejši projekti v letu 2015 so bili Rastem s knjigo, to je vseslovenski projekt za osnovnošolce in srednješolce, potem dnevnik pravljic, ki ga izvajamo v sodelovanju z vrtci vseh občin, pravljično s pravljico, v bistvu gre za branje bralne urice, ki se izvaja vsake 14 dni. Za mlajše mladostnike smo v bistvu nabavili gradivo, ki je mogoče mnogo bolj atraktivno za njih kot obstoječe knjige, to so stripi in pa mange. Moram reči, da so se zelo dobro prijeli in da je mladina navdušena in končno spet malo v večjem številu prihaja tudi v knjižnice. Prav tako Biblos, kjer smo se skušali približati z elektronsko knjigo vsem generacijam, predvsem pa tistim, ki raje gledajo v zaslon, kot pa prijmejo knjigo v roke. Enota izobraževanja je v letu 2015 izvajala formalno izobraževanje odraslih kot javno službo ter tečaje, delavnice, predavanja kot tržno dejavnost. Izvajamo kot javna služba, izvajamo 3 programe izobraževanja odraslih, imamo vpisanih 89 udeležencev, 10 udeležencev je takšnih, ki je vpisan v dvoletni program in prehajajo iz enega leta v drugo leto. V letu 2015 smo pričakovali izvajanje programov v okviru programa aktivne politike zaposlovanja pri Zavodu Republike Slovenije za zaposlovanje. Žal jim je sredstev zmanjkalo, tako da so umaknili register, vendar so nas pozvali v 2015 k novemu vpisu programov. In tudi to smo uspešno izvedli, tako da v bistvu imamo vpisane programe usposabljanje življenjsko uspešnost, tečaj nemščine kot priprava na zaposlitev v tujini, tečaj nemščine kot priprava na zaposlitev v tujini, nadaljevalni tečaj, ali sem za podjetništvo, želim postati podjetnik ali znam tržiti sebe, priprava poslovnega načrta za analizo trga dela, računovodja, računovodkinja za manjše družbe, podjetniška delavnica. Programi se bodo predvidoma pričeli izvajati v letu 2016. Uspešno smo izvedli nemške bralne urice, in sicer kar 3-krat, začetne tečaje nemščine, zimske počitniške delavnice, poletne počitniške delavnice celo 2-krat, začetne tečaje nemščine, angleščine, nadaljevalne tečaje tujih jezikov, intenzivne tečaje španščine, individualne jezikovne tečaje smo izvajali in pa računalništvo za vse. V letu 2015 smo že drugo leto zapored v sodelovanju z Zavodom za zaposlovanje uspešno izvedli svetovanje, usposabljanje in izobraževanje brezposelnih za namen povečanja zaposlitvenih možnosti. Svetovanje finančno podpira Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, kateremu ob zaključku programa pošiljamo tudi poročilo upravljenih dejavnosti. V okviru teh dejavnosti smo izvajali svetovalne razgovore z brezposelnimi, organizirali kotiček za brezposelne v enoti knjižnice in v računalniški učilnici ter izvedli dvotedenske delavnice usposabljanja brezposelnih. V letu 2015 smo tako usposobili 50 brezposelnih. Če pogledamo finančno plat, stroški zavoda se delijo na podlagi sodil sprejetih v letu 2014 in torej izhajajo iz prihodkov leta 2013. Sodila se delijo na kriterij površine in kriterij prihodkov. Vir financiranja knjižnične dejavnosti so 4 občine ter lastna realizacija. Iz naslova plač pokrivajo občine plače 3 knjižničarjev 100%, plače direktorja, računovodja in vzdrževalce pokrivajo v višini 50,17%, stroške vode, se pravi materialne obratovalne, v višini 50,17%, vse ostale stroške v višini 65,20%. Izobraževanje odraslih po definiciji sicer izvaja javno službo izobraževanja odraslih, ter vsa ostala izobraževanja, vendar se večinoma financira iz samega trga.
Tako za stroške dejavnosti objekta v višini krijejo v višini 34,8% oziroma 49,83%, za stroške plače vodje izobraževanja v višini 84% je vir financiranja trg, za stroške plače direktorice, računovodkinja in vzdrževalke v višini 49,83% je vir financiranja prav tako trg. To so šolnine, tečaji in tako naprej. In za stroške seveda še plače vodje izobraževanja v višini 16% je vir financiranja Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Skupaj so občine v letu 2015 namenile za nakup gradiva 53.977,58 evra, za delovanje knjižnice pa 119.493,10 evra. Od tega je občina Sveti Jurij za nakup gradiva prispevala 7.508,28 evra ter za dejavnost knjižnice 15.042,67 evra. Uspešnost poslovanja našega zavoda v letu 2015. Poslovanje javnega zavoda knjižnica Gornja Radgona je bilo z vidika uspešnosti pozitivno. Poslovni izid zavoda je 271,94 evra prihodkov nad odhodki. Obe dejavnosti po razmejitvenem prenosu prihodkov vrednosti 3.829,86 evra in stroškov vrednosti 1.092,13 evra v letu 2015 izkazuje poslovni izid 271,94 evra. Uspešno delovanje našega javnega zavoda ni odvisno zgolj seveda od direktorja, odvisno je tudi od medsebojnega sodelovanja zaposlenih, od občin ustanoviteljic ter seveda zadovoljstva naših uporabnikov. Zahvala gre torej vsem vam, in želim si, da bi še naprej dobro sodelovali in v bistvu skupaj so ustvarjali uspešen javni zavod. Hvala. Hvala lepa za predstavitev poročila. Odpiram razpravo. Mogoče še bi jaz za Istočnico, ker je pač bilo veliko govora o teh inšpekcijah, kako se je to končalo, da še svetnikom to razložite, kaj ste imeli težave glede tega. Ja, v bistvu najprej vesela novica, vse za nas, moram reči, da mi je odleglo. Inšpekcijski nadzor je bil ustavljen, ker je pač inšpektor ugotovil, da v letih 2014, 2015 in 2015, 2016, se pravi v teh letih, ko sem nastopila to delovno mesto, napak ni več zaznati. Za leta nazaj pa pač smo odpravili, kolikor smo lahko odpravili in tudi inšpektor je videl, da v bistvu je pomembno, kako delamo naprej, da tisto osnovo imamo urejeno, da evidence za nazaj smo uredili. Moram reči, da pa je to velik psihični pritisk, ko pride inšpektor predvsem v tako majhen zavod, kot smo mi in ko si v bistvu nov na položaju in pravzaprav še odkrivaš stvari, ki se ti dan za dnem odkrivajo, vendar. Torej, potrdilo smo dobili, da delamo uspešno, da delamo v pravi smeri in da napak v bistvu zdaj v tekočem letu sploh več ni. Hvala lepa za pojasnilo, da je res razprava. No, moram vedeti, ker smo na svetu ustanovitelju imeli celo leto to temo, ne? Torej, da nekdo ali pošiljo imel interes ali kak kopati po teh zadevah in taj polog je toliko bolj dober. Ne? Zdaj, da ne bi preveč šli v zgodovino, ampak epilog je pomemben. Ne? Izvolite, svetnice in svetniki. No, jaz sem v takšnem delovnem razmerju, kjer se dotika tako glasbene šole, kot tudi knjižnice. Moram povedati, da v tem času, ko je zadnjih deveti, bom rekla, da toliko različnih dejavnosti, aktivnosti, koliko jih knjižnica sedaj v zadnjih deveti ponuja, ni bilo nikoli ponujenih.
in ne samo, da knjižnica odpira vrata, odpira jih na široko. Kdorkoli je, tudi če je izbirčen bralec, vedno nekaj najde. Je pa dejavnost knjižnic zelo, zelo pomembna, zato tam je v bistvu se predobivajo prva namane, prvi stik otrok s knjigo in kako je to pomembno, da to otroci predobijo. Vemo šolniki, veste vi, in če je knjižnica prijazna in dostopna tem najmlajšim, potem je to nekako zaobljubilo, da bomo imeli mi dobre bralce, mi pa dobre učence. Tako je. Hvala lepa. Hvala. Zdaj ne vem, če je bila svetnica v kadru, verjetno, da se kaj slišalo, kaj je povedala, to je pohvala, ne? Je treba povedati jasno in glasno. Izvolite, svetnike, svetnice. Če ne, predlagam, da gremo na potrditev, se zahvaljujem za Hvala. Predstavitev. Hvala. Torej, če smo zadovoljni z pravkar predstavljenim poročilom, gremo na glasovanje, da pač potrdimo letno poročilo Javnega zavoda Knjižnica Gornja Radgona za leto 2015 in prosim, da dvigom kartončko, kdor je za, pravkar predstavljeno poročilo, da dvigne kartonček. Hvala lepa, ugotavljam, da je od 9 svetnikov in svetnic 9 glasovalo za sprejem letnega poročila Javnega zavoda Knjižnica Gornja Radgona za leto 2015. Prehajamo na 8. točko dnevnega reda, torej našo tretjo današnjo obravnavo in sicer obravnava in sprejem letnega poročila Centra za socialno delo Gornja Radgona za leto 2015, poročevalka direktorica gospa Karmen Šeruga. Izvolite. Spoštovani župan. Ja, samo toliko, ker gospod Ivan Fras se mu mudi na drugo nalogo za zapisnik, torej ob 17.55 je sejo zapustil svetnik Ivan Fras. Izvolite. Spoštovani župan, spoštovana direktorica občinske uprave, spoštovane svetnice in svetniki, lepo pozdravljeni v mojem imenu in pa v imenu Centra za socialno delo Gornja Radgona. Center za socialno delo Gornja Radgona je v letu 2015 kot javni socialno-varstveni zavod upravljal dejavnost, za katero je ustanovljen in pa druge naloge po posebnih pogodbah, tako za strani Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti in pa tudi lokalnih skupnosti. Teritorijalno center pokriva vse 4 občine v upravni enoti Gornja Radgona. Naše letne cilje smo dosegali z izvajanjem nalog in storitev v skladu z zakonskimi predpisi, strokovno doktrino in pa etničnimi načeli. V okviru svoje redne dejavnosti smo izvajali socialno-varstvene storitve, prvo socialno pomoč, osebno pomoč, pomoč družine, ki so namenjene preprečevanju in pa odpravljanju socialnih stisk in pa težav ljudi. Na tem področju naj povem, da smo v preteklem letu opravili 980 storitev prve socialne pomoči, kar pomeni prvih pogovorov v kakršnikoli stiski ali pa težavi. Potem smo izvajali tudi naloge javnih pooblastil, to so naloge po različnih zakonih, kar obsega velik del naših nalog, predvsem iz področja uveljavljanja pravic iz javnih sredstev, potem iz področja starševskega varstva, iz področja družinskih prejemkov, področja varstva otrok in družine in pa varstva odraslih oseb, kar vse spada med kontinuirane in redne naloge našega javnega zavoda. Na tem področju smo v preteklem letu izvedli 14.813 nalog na področju javnih pooblastil. Poleg tega smo izvali tudi naloge koordinatorja v lokalni mreži pluralnih programov socialnega varstva, kjer se pri delu pri pomoči posameznikom in pa družinam povezujemo tudi z drugimi organizacijami, z nevladnimi organizacijami in pa društvi. Tukaj ocenjujemo, da je mreža dodatnih programov na področju socialnega varstva v celotni pomurski regiji sicer šibka, je manj teh programov kot v drugih okoljih, se pa krepi.
Ne, moram povedati, da se pa dodatni programi razvijajo in se zraven dopolnjujejo. Poleg navedenega smo izvajali tudi interventno službo za področje celotne pomorske regije in sicer na področju obravnave nasilja v družini in pa naloge službe regijske koordinacije za preprečevanje nasilja v družini. Tukaj opažamo zmanjšano število obravnav. V preteklem letu smo iz tega področja obravnavali 36 primerov, ki so bili povezani z izrekom ukrepa prepovedi približevanja. Potem smo izvali tudi storitve javne službe, se pravi socialno oskrbo, pomoč družine na domu za občini Gornja Radgona in pa za tukajšnjo občino v sodelovanju z Zavodom za zaposlovanje in pa v sodelovanju z občinami smo izvali tudi 4 dodatne programe javnih del. S tem smo, tukaj smo zaposlili 5 oseb, s tem smo omogočali vključenost dolgotrajno brezposelnih oseb, prispevali k zmanjševanju brezposelnosti v občinah, pridobivanju novih delovnih izkušenj ljudi, ki so se zaposlili v teh programih in pa seveda k razvoju dodatnih programov za občane iz ranljivih skupin. Poleg tega smo izvajali projekt informatorja v okviru evropskih socialnih skladov in pa skupnosti centrov za socialno delo. Skrbeli smo za razvoj stroke in strokovnega potencijala zaposlenih, kar je izrednega pomena. Posebno pozornost smo dali tudi dodatnemu izobraževanju in pa usposabljanju. Center izvaja tudi model poslovne odličnosti Equalin D. S tem skrbimo za merjenje zadovoljstva naših uporabnikov, spremljamo tudi kvaliteto svojega dela, vnašamo izboljšave in se trudimo za nenehen razvoj v smeri izboljšanja kakovosti našega dela. V preteklem letu je naš center posebno pozornost namenil razvoju in pa izvajanju dodatnih dopolnilnih preventivnih programov, ker smatramo, da je preventiva izrednega pomena in pomeni pomembno dopolnitev redne dejavnosti centra in pa prispeva tudi k večji učinkovitosti dela in pa seveda preprečuje tudi socialno izključenost ranljivih skupin. Tako smo na novo začeli z izvajanjem dejavnosti dnevnega centra za otroke in mladostnike, ki se je izvajal v prostorih mladinskega centra v Gornji Radgoni. Potem smo pripravili poseben program za otroke v času poletnih počitnic, organizirali smo učno pomoč za otroke, izvajali program za rejniške družine, laično pomoč družinam, socialno vključevanje, pomoč starejšim, organizirali smo tudi izlet za otroke in starše, pripravljali različne ustvarjalne delavnice. Tudi za tukajšnjo občino smo izvajali dodaten program v dobrem sodelovanju in sicer socialno vključevanje za ranljive družine, kjer smo tudi nudili učno pomoč za otroke. Pri tem opažamo, da je napredek pri otrocih, ki so bili vključeni v te naše programe, predvsem na učnem področju in s tem izboljšanje učnega uspeha. Opazili smo tudi večjo motivacijo za delo. Potem smo ze strani Elektra Maribor pridobili donacijska sredstva, z katerimi smo pomagali občanom pri plačilu stroškov elektrike. Na področju materialnih stisk naš center tudi vedno bolj sodeluje z različnimi humanitarnimi organizacijami, nevladnimi organizacijami, z namenom pomagati občanom in pa občankam predvsem v materialnih stiskah. Smo pa sodelovali tudi na področju pomoči beguncem, migrantom v okviru nastanitvenega centra, ki je bil v Gornji Radgoni. Pomagali smo z prostovoljnim delom, z zbiranjem in organiziranjem različne pomoči in pa z aktivnim sodelovanjem z drugimi službami. Glede naših storitev predvsem opažamo problem materialnih stisk, ki je bil v preteklem letu najpogosteje obravnavan v okviru naših storitev. Na drugem mestu pogostosti naših obravnav pa so bile težave v družinskih in partnerskih odnosih.
Kar zadeva regionalni razvoj, prepoznavamo, da se gospodarska kriza odraža na različnih področjih, materialne stiske ranljivih družin in posameznikov se večajo, prepoznavamo tudi materialno stisko in ranljivo zaposlenih ljudi, ki prejemajo nizke dohodke. Nasplošno pa lahko povem, da ocenjujemo zelo dobro sodelovanje z lokalnimi skupnostmi, tudi z tukajšnjo občino, zelo dobro sodelujemo predvsem pri dogovarjanju in pa izvajanju teh dodatnih programov in tudi velikokrat skupaj načrtujemo in pa pomagamo občanom in občankam pri reševanju tako materialnih kot tudi nematerialnih stisk, z katerimi se srečujejo. Dovolite mi, da se ob tej priložnosti zahvalim tukajšnji občini za dobro sodelovanje in si zaželim tudi dobro sodelovanje naprej. Hvala. Hvala lepa za podano poročilo. Zdaj tudi pred razpravo lahko tudi jaz povem, da dobro sodelujemo s Centrom za socialno delo, da pač sproti rešujemo posamezne probleme ali ekscesne probleme, ki je treba hitro reševati. Potem, kot je bilo povedano, tudi predvsem damo podarek na preventive, torej, da se center vključi prej, ko že pride do zadeva eskalira, ne? Torej, da se center pravočasno vključuje v posamezne primere. Moram pa biti povedati, to je bil, ampak to ni vezano s centrom, izredno slab odziv na ta projekt odpisa dolgov, ne? Ker smo dali možnost takim ljudem, da odpiše dolgove, mislim, da so prišli samo dve vloge na občino. Pa še mogoče tudi bi tu povedal, da se pač je pod okriljem Škofijske Karitase bil pri nas Svetem Juri v Ščavnici ustanovljen tudi ta materinski dom, sicer občina neposredno z tem materinskim domom nima nič, ampak je pač vesela tega projekta, da se je to zgodilo tudi v našem okolju in pa tudi v pomoči Centra za socialno delo, oziroma neko podpore verjetno Centra za socialno delo. Ne. Ja, zdaj, če dovolite, ja, seveda dovolim. Če v zvezi s tem še malo povem, potrebe po materinskem domu smo mi zaznavali že par let in smo tudi dajali pobudo, da bi se ta materinski dom v naši regiji Pomurski ustanovil in moram povedati, da sem vesela, da se je ustanovil in da je tudi v tukajšnji občini, kar pomeni, da je bolj dostopen za te naše mamice, ki potrebujejo to vrstno pomoč. Ker pred tem smo morali take mamice nameščati oziroma jim pomagati pri namestitvah v drugih materinskih domovih po Sloveniji, ki so pa zelo oddaljeni in dosti krat se mamice za tako namestitev niso odločale zaradi tega, ker je pomeni odhod drugam, problem z zaposlitvijo, z vrtcem, z prešolanjem otrok, tako da moram povedati, da je to dobra pridobitev in sem zelo vesela, da se ta program odprl in da je tudi tukaj bolj dostopen za naše uporabnice. Hvala lepa, zdaj pa gospe svetnice in pa gospodi svetniki, če še imate kako vprašanje, da lahko vprašate. Razprava na poročilo in pa tudi sve ostale stvari. Vkolikor ni vprašanj, očitno so zadovoljni z poročilom in z odgovori, se vam zahvaljujem. Mi pa samo z prešli na glasovanje, da pač potrdimo poročilo. Torej, torej, gremo na glasovanje. Kdor je za sprejem letnega poročila Centra za socialno delo Gornja Radgona za leto 2015, kot je bilo predstavljeno? Hvala lepa, ugotavljam izid glasovanja. Od 8 prisotnih svetnikov in svetnic je 8 glasovalo za sprejem poročila. Hvala lepa. Prehajamo na 9. točko dnevnega reda, to je obravnava in sprejem odloka o spremembi odloka o komunalnih taksah v občini Sveti Jurij v Ščavnici. Skrajšani postopek. Torej zdaj, ko smo pripravljali ta razpis oziroma poziv za najem prireditvenega prostora,
smo nekako zasledili, da v odloku pač tega nimamo opredeljeno v enem členu in da je prav, da pred podpisom pogodbe to zadevo tudi uredimo. V obrazložitvi piše, bom kar prebral, peti člen odloka določa, komunalnih taks ne plačujejo državni ali občinski organi, krajevne skupnosti ter javna podjetja in zavode, katerih so ustanovitelji občina Sveti Rupčavnice in društva sedežem na območju občine Sveti Rupčavnice. Večje površine so v preteklih letih uporabljala društva, torej domača društva, tako da so da problematika plačil taks za večje površine ni prišla do izraza. V letošnjem letu in naslednjih letih pa se predvideva oddaja večjih površin v najem tudi drugim pravnim osebam z izvedbo javnega razpisa, kar bi imelo za posledico odmere komunalnih taks poleg plačila ponujene najemnine. Torej, da se ne bi imeli dvojnega financiranja ali dvojne bremenitve, torej, ko se gre na javni razpis, se praktično z ponujeno najemnino, ali se pač nadomesti ta taksa. Ne? In v ta namen je potrebno spremeniti pač ta prvi, ta drugi člen, ne? Kjer se doda en odstavek. Torej, eno člen, en člen pa bi brisali, to pa smo tudi zdaj ugotovili, da je en člen že ta 18. člen, je bil že tudi v sedanjem odloku nekako ni spadal v ta odlok, pa bom tudi to obrazložite prebral. Torej, k drugem členu, ko je v letu 2009 občinski svet sprejel odlok o komunalnih taksah v občini Sveti Rupščavnice, s katerimi je podrobno določil plačevanje komunalnih taks za uporabo vseh javnih površin, prejemom odloka ni bil razveljavljen 18. člen odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča, ki je takrat urejal občasno uporabo javnih površin. Zaradi odprave neskladja se pač s tem odlokom predlaga tudi odprava tega neskladja. Ne. To pomeni ta 18. člen pa da se izčrta, ker se pozabil takrat 2009. in bi pač tudi ob tej priložnosti, ko že zaradi tega drugega člena spreminjamo tudi ta 18. člen, črtamo iz tega dokumenta. To je dvofazna obravnava, tako da smo sedaj na, torej na osnutku predloga. Odpiram razpravo na osnutek predloga s temi obrazložitvami, kot so bile podane. Kolikor ni razprave, bom prebral sklep. Na podlagi 15. člena statuta občine Sveti Rupščavnice, uradni list Republike Slovenije, RS številka 45/2014 in v skladu s prvim odstavkom 77. člena poslovnika občinskega sveta občine Sveti Rupščavnice, uradni list Republike Slovenije številka 63/2000 je občinski svet občine Sveti Rupščavnice na 11. redni seji dne 16. marca 2016 sprejel osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o komunalnih taksah v občini Sveti Rupščavnice. Prvi člen. Odlok o komunalnih taksah v občini Sveti Rupščavnice, uradni list Republike Slovenije številka 30/2009 se spremeni tako, da se v drugem členu doda nov zadnji odstavek, ki se glasi: takse se ne plačujejo za uporabo tistih javnih površin, ki so oddane v uporabo ali najem na podlagi javnega razpisa in se za njihovo uporabo občini plača uporabnina ali najemnina. Drugi člen. V odloku in nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča uradni list Republike Slovenije številka 75/1999 se črta 18. člen občasna uporaba javnih površin. Tretji člen. Ta odlok začne veljati naslednji dan po objavi v uradnem listu. Kdor je za pravkar prebrani osnutek odloka o spremembah in dopolnilah, ugotavljam izid glasovanja. Od 8 prisotnih svetnikov je 8 glasovalo za osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o komunalnih taksah v občini Sveti Rupščavnice. Prehajamo na drugo obravnavo in sicer na predlog odloka, torej prehajamo na drugo obravnavo, razprava na drugo obravnavo, na isto temo kot v osnutku. Vkolikor ni razprave, pa da spet celega bral, bom pa samo zgornje
zgornji odstavek. Na podlagi 15. člena statuta občine Sveti Jurij Piščalnice, uradni list Republike Slovenije številka 45/2014 in v skladu s prvim odstavkom 77. člena poslovnika občinskega sveta občine Sveti Jurij Piščalnice, uradni list Republike Slovenije številka 63/2000 je občinski svet občine Sveti Jurij Piščalnice na 11. redni seji dne 16. marca 2016 prejel predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o komunalnih taksah v občini Sveti Jurij Piščalnice. Torej vsi ostali trije člene ostajajo enake kot v osnutku. Prehajamo na glasovanje. Kdor je za predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o komunalnih taksah, od 8 prisotnih svetnikov je 8 glasovalo za. Hvala lepa. Prehajamo na naslednjo točko dnevnega reda. In sicer obravnava in sprejem odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Piščalnice, skrajšani postopek. Zdaj, tu je pa pač vzrok, zakaj spreminjamo ta odlok. In sicer, kot veste, imamo notranjo revizijsko službo, ki je pač obravnavala področje osnovne šole v revizijskem poročilu za 2015 in je pač ugotovila nekatere neskladja, ki jih pač je potrebno odpraviti, podala priporočila in eno od teh neskladij, ki so se pač nanašala na to revizijsko poročilo, je sprememba odloka o javnem vzgojno-izobraževalnem zavodu Osnovna šola Sveti Jurij Piščalnice. Torej, tu je v 3 ali 4 členih sprememba, pa bom kar obrazložitev prebral. Občinski svet občine Sveti Jurij Piščalnice na seji sveta dne 27.5.2011 sprejel odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Piščalnice. Uradni list številka 48/2011 s pričetkom veljavnosti 2.7.2011. Po opravljeni redni reviziji preveritev notranjih kontrol pri delovanju transferov javnemu zavodu Osnovna šola Sveti Jurij Piščalnice z dne 20.11.2015 in o pregledu odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Piščalnice so bile ugotovljene manjša neskladja. In sicer v 15. členu omenjenega odloka se na koncu drugega odstavka dopolni stavkom, da pravila o delovanju zavoda potrdi ustanovitelj. Potem druga sprememba je v 17. členu 9. alineji beseda zaključno poslovno in finančno poročilo se nadomesti z besedo letno poročilo zavoda. In v 29. členu odloka med strokovnimi organi šole manjka programski učiteljski zbor, ki se določa v 60. členu zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja. Prav tako pa je bilo ugotovljeno, da predavateljski zbor ni strokovni organ v javni šoli, temveč strokovni organ v javni višji strokovni šole. V celoti se črta 39.5. člen, ter dopolni z besedilom o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki, ugotovljenem v letnem poročilu odloča ustanovitelj. Torej, vsa te spremembe so bile pač na predlog notranje revizijske službe in verjamte mi, da vejo, kaj delajo. Tako da. V redu, zato smo tu. Jaz bi imela eno vprašanje. Kaj je to program učiteljski zbor? Kaj potem oni razumejo? Program učiteljski zbor? Kaj je to? To se mi bilo načrtati, da to črtano šolo nima. Je vse tega, da tu ne obstaja. Mi smo imeli... V odloku je to bilo. V odloku, ja. Tega pa ni, ne? Ja, to je v odloku bilo, ta program učiteljski zbor ima više šole, ne pa osnovne šole. Vse tako je v obrazložitvah napisano. To so pač nekaj se zakonodaja spremenila, nekaj pa je tudi kakaj taki lapsus bil notri. Zdaj so prečesali celoten odlok od prve črke do zadnje vejice, pač s tem postopkom pač vse te neskladnosti odpravljamo. Torej, razprava na osnutek odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o ustanovitvi javno
javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Občavnice. Torej, strokovna služba je to pregledala odlok, uskladitve z zakonom in če še kakšna taka na našem lapsu zbil. Ja. Če ni razprave, bom prebral to osnutek. Na podlagi 15. člena statuta občine Sveti Jurij Občavnice, uradni list Republike Slovenije številka 45/2014, je občinski svet občine Sveti Jurij Občavnice na 11. redni seji dne 16.3.2016 sprejel osnutek odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Občavnice. Prvi člen. Za drugim odstavkom 15. člena odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Občavnice, uradni list Republike Slovenije številka 48/2011, se doda novi stavek, ki se glasi: pravila o delovanju zavoda potrdi ustanovitelj. Drugi člen. Pri 9. alineji 17. člena se za besedo sprejema črta zaključno poslovno in finančno poročilo ter nadomesti letno poročilo zavoda. Za 17. alinejo se doda nova 18. alineja, ki se glasi: sprejme finančni načrt zavoda in realizacijo finančnega načrta. Tretji člen. V 29. členu se za stavkom strokovni organi v zavoda so učiteljski in vzgojiteljski zbor, oddelčni učiteljski in vzgojiteljski zbor, razredni in strokovni aktivi, dopolni z besedo ter programski učiteljski zbor. Četrti člen. V prvem odstavku 30. člena se z besedo vzgojiteljski, učiteljski črta oziroma predavateljski zbor sestavljajo strokovni delavci zavoda. V drugem odstavku 30. člena se za besedo vzgojiteljski, učiteljski črta oziroma predavateljski zbor. Peti člen. Besedilo do sedanjega 39. b. člena se črta v celote ter dopolni z besedilom o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki, ugotovljenem v letnem poročilu, odloča ustanovitelj. Šesti člen. Ta sprememba odloka začne veljati naslednji dan po objavi v uradnem listu Republike Slovenije. Torej, to je osnutek. Prehajamo na glasovanje o pravkar prebranem osnutku. Kdor je za osnutek odloka? Torej, glasujemo. Torej, od 8 prisotnih svetnikov in svetnice, 8 glasovalo za osnutek odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Občavnice. Prehajamo na predlog, torej druga faza. Spet da ne ponavljam. Torej, druga faza, to je predlog odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Občavnice. Razprava na predlog. Vkolikor ni razprave na predlog, bom prebral spet samo uvod. Na podlagi 15. člena statuta občine Sveti Jurij Občavnice, uradni list Republike Slovenije številka 45/2014, je občinski svet občine Sveti Jurij Občavnice na 11. redni seji dne 16.3. sprejel predlog odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Občavnice. Prehajamo na glasovanje. Kdor je za predlog odloka? Ugotavljam izid glasovanja. Od 8 prisotnih svetnikov in svetnic je 8 glasovalo za predlog odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Občavnice. Torej, kako smo obdelali 11. točko, prehajamo na oziroma 10. točko, prehajamo na 11. točko, to je obravnava in sprejem poročila nadzornega odbora občine Sveti Jurij Občavnice o opravljenem nadzoru vodenja evidenc v občini Sveti Jurij Občavnice za leto 2014 in v prvem poletju 2015. Poročevalec, predsednik nadzornega odbora, gospod Jožef Kocovan. Izvolite, predsednik nadzornega odbora, beseda je vaša.
predsednik oziroma župan, hvala za besedo, pozdravljeni svetnike in svetnici. To je v bistvu zdaj zadnje poročilo nadzornega odbora v sestavi, kateri jaz predsedujem. Mislim, da smo bili v tem obdobju letu pa pol kar plodoviti in smo kar pet, bom rekel, poročil nadzornega odbora opravili. Med drugim tudi to poročilo nadzornega odbora glede vodenja evidenc v občini Sveti Juri v letu 2014, pa pogledali smo še tudi delno tudi v letu 2015. Nadzorni odbor se je v tem poročilo osredotočil predvsem na vodenje evidenc prisotnosti javnih uslužbencev na delo, evidenco premoženja danega v upravljanje, potem evidenco premoženja danega v najem. Dotaknili smo se potem tudi nadomestil za uporabo stavbnega zemljišča, evidenco grobnin in seveda takrat, ko smo gledali tudi še dodatno evidenco premoženja občine, smo še dodatno ugotovili eno zadevo in smo pregledali tudi obnovo za medgeneracijsko združenje. Zdaj, če se osredotočim na vodenje evidenc prisotnosti na delo, vodo naj povem sledeče, da občina vodi evidenco prisotnosti na delo, ker delodajalec je dolžen voditi evidenco o izrabi delovnega časa na podlagi zakona o evidencah na področju dela in socialne varnosti. Je pa bilo ugotovljeno sledeče, da so se registrirali v računalnik, vsak se je tam lahko registriral in je hkrati tudi lahko nekako na nek način se tudi popravljal prisotnost. Zato je že v času takrat nadzornega odbora župan preskrbil tako izvano registrirano napravo, ki omogoča prisotnost in odsotnost na delo in z to registrirano napravo je doseženo to, da samo pooblaščena oseba ima dostop do popravkov, tako da ni možno potem kakšnikoli korekcij. Tako da je ta našo zadevo župan v celoti uresničil. Tako da edino to bi potem rekli, to je eno priporočilo, da bi naj se sklado z delovanjem te registrirane naprave tudi pravilnik tako uskladil, da bi to klapalo, kako se potem to vodi evidence prisotnosti, dovolilnice razni poslovni shodi, dopusti in tako dalje. Dobro, to je delo pravilnika. No, potem evidenca premoženja danega v upravljanju javnemu zavodu. Javni zavod ima sicer občina sklenjeno pogodbo o sredstvi, ki je dala v upravljanje. Po novi zakonodaji se bo celo to zgodilo, da več ne bo upravljeno, ampak bo vse dano v najem. Ampak glede na to, da je občina ustanovitelj javnega zavoda, je javni zavod dolžen dajati občini podatke o premoženju, ne samo finančno, ampak tudi fizično. Torej, popise osnovnih sredstev, tako da ima občina ve, s kakšnimi osnovnimi sredstvi razpolaga in da se letno opravlja inventure. Mi smo predlagali v zgib, da ne bi prišlo do tega, da bi se v osnovni šoli samo izvajale inventure, tako da bi se vrgal računalniški spis, pa bi rekli, to je inventura, da se dejansko preverijo, popiše dejansko, da se popiše osnovno sredstvo, da se navedejo da se nalepijo inventarne številke in da bi naj občina na te popise imela nadzor. Ali bo se občina odločila tako, da bo predlagala kakšnega zunanega sodelavca oziroma strani občine v inventurno komisijo, kar bi bilo zelo primerno. Transparentnosti in pa pravilnosti inventurnega elaborata. Potem smo šli tudi evidence dane v najem. Občina ima kar nekaj premoženja, ki ga je dala v najem in te evidence vodi po skladu s pogodbo podjetja, ki ga je občina pooblastila. Seveda pa je potrebno izpostaviti takšne evidence, da bo se znalo tako količinsko, vrednostno in pa lokacijsko, kje se te posamezna osnovna sredstva nahajajo.
to je naše priporočilo. Posebej pa smo bili pozorni do premoženja, do ceste infrastrukture, ki ga ima občina v upravljanju, da se more lastništvo urediti občine. Ugotavljamo, da večinoma cest, ki so kategorizirane, nimajo urejenega lastništva in so še vedno družbena lastnina ali kakoli ali pa privatna. To pač je potrebno, da se bodoče, da se vsako leto nameni del sredstev, da se pač ta pač odkupi, da ide v las občine. To je tudi odločitev ustavnega sodišča, tako da bodite pozorni na te zadeve. To je priporočilo. No, potem, kar se tiče nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. Tudi to evidence smo si malo pogledali in smo potem ugotovili, da so te evidence še stare. Iz leta 2003, ko so se pač zajemali podatki, zdaj smo leto 2015 oziroma že 2016, zato je bil tu predlog, da se te zadeve ažurirajo z evidencami, ki jih ima GURS. Hrati pa smo opozorili tudi, da je potrebno uskladiti drugi člen odloka o nadomestilu za stavbno zemljišče, ga je treba uskladiti z 60. členom zakona o stavbnih zemljiščih. Tam je treba jasno predeliti, kaj je stanovanjska površina, ki je čista tlorisna površina, ker odlok govori samo o da gre to za stanovanjska površina, ki je funkcionalno povezana z stanovanjskim objektom. In ta zadeva, torej, to površina, ne, vključuje marsikaj. Tudi, kaj zven, lahko tudi verande, balkone, kletne prostore, ki pa na nek način niso stanovanjska površina. Tako da bi to je priporočilo, da se ta zadeva uskladi in da se pač ažurira evidence. Vem, da ste ažurirali te nove evidence, ne vem pa, kako je z tem odlokom. Grobnina, tu smo želeli malo te evidence pogledati. Obstaja tudi seveda odlok o pokopališkem redu in svečanosti. Upravljalec je pokopališča, je občina Sveti Jurje in je hkrati tudi izvajalec javne službe. Zato je potrebno za to zadevo voditi ločeno računovodstvo, ker se pač kasira grobnina za to. Smo pa na nek način ugotovili, da je da se kar pojavlja izpad iz terjave grobnine, ker mrejo ljudje in tak naprej. In jo je težko na nek način spostaviti. Tudi pogodba je sklenjena za nedoločen čas, torej o najemu bi bilo primerno, da se to fiksira za neki določen čas. Zato priporočamo občini, da, ali pa vse tak je bil potem zaključek, da bi naj na neki način za tistih primerih, da treba izvesti izterjavo, ter z javnim obveščanjem obvestiti ostale neplačnike grobnin, ki jih občina nima v evidencah, da jih bo grobno polje v skladu z odlokom zravnano, če ne bodo poravnali obveznosti. Torej, en javni poziv, ker mnogi imajo grob, delajo ga, ne plačajo, mi pa nimamo evidence. Zato pravim, da je bil en takšen javni poziv. Potem bi bilo pa dobro, da se uredi ažurira odlok o pokopališkem redu in pogrebni svečanosti. Zelo primerno bi bilo, da se tudi naredi ureditveni načrt pokopališča, oziroma to, da imam, da je že tam marsikaj gor, mrliška vežica, ni še urejeno parkirišče, tako da bi to bilo neka zaključena celota. No, potem pa še ena zadeva, ki smo jo opazili, je potem, glede na to, kar smo gledali evidenca o premoženju občina, smo ugotovili, da obstajata dve terjatve oziroma ena terjatve do enega gasilskega društva in sicer, da je občina v preteklosti župan, mislim, da je to bivši župan, dodelil enemu društvu kredit. Občina je prepovedano dati kreditu, to moram povedati takoj, takšnim institucijam. Tudi ne more dajati bančne garancije, pa nobene zadeve. Ne. Zdaj, tukaj se je podpisala pogodba med svetnikom in županom.
naša kritika, mislim, naša opozorila je temu, da gre tukaj za navskrižje interesov, da opozorilo, da se to naj ne dogaja več. Mi vemo, zakaj se gre, se tisti svetnike kasneje odstopil, tako da je zadeva na nek način sanirana, ampak kot opozorilo v naprej. Ta dolg je pa seveda treba poravnati, sicer ne vem, da je to ta rok, koliko je pač se v tistem roku ne bo poravnalo notri v te pogodbe, kar se te pogodbe o zastavni pravici piše, kako se v tistem primeru postopa, če ta dolg ne bo plačan. Zraven tega gradiva so priporočila. Zdaj, vljudno prosim, da potem ta poročilo pregledate in da ga potrdite v takšni obliki in vsebini z vsemi temi priporočili. Zdaj, ker sem še pozdaj tukaj ima možnost govoriti. Še špultu je bila možnost. Ja, da povem sledeče, da sem moral dati odstopno izjavo kot predsednik nadzornega odbora z potezo, ko je občina Sveti Jure Obšavne se postala ustanovitelj skupne občinske uprave občin Spodnjega Podravja in ker je pač občina ustanoviteljica, je bistvo delodajalec in jaz sem bistvo tudi v tistem procentu uslužbene občine Sveti Jure, kar prihaja do navskrižja interesov. Zato je bilo po mnenju urada nadzor proračuna so mi namignili, da je neprimerno, da sem član nadzornega odbora in sled tega mnenja se potem je se odločil, da ne bo kakšnega koli dvoma pri nadaljnih revizijah, ker je pač kolegi moje revidirajo oziroma izvajajo notranji nadzor v občini Sveti Jure, dvoma o pristranosti pač jaz kot član nadzornega odbora sem bil na nek način primoran dati odpoved. Čeprav mi je bilo to delo veselje in z člani nadzornega odbora mi je bilo prijetno delati. In mislim, da smo v tem času kar nekaj naredili in nekaj priporočili dali in ponosen sem na to, da ste župani kar veliko stvari upoštevali, brez kakšne koli velike hude krvi, ampak vidim, da se da delati tudi na tak način. Hvala lepa. Ja, hvala lepa. Sem mislil, da boš to zadevo povedal pri razrešitve, pri naslednji točki, ampak tako, da se vrnemo na to poročilo. Vsako priporočilo vzamemo strogo, strogo resno, ne, da bi zdaj to poročilo obstalo kot mrtva črka na papire, tako da bomo vas proba takoj po teh priporočilah dati odgovore, kaj smo naredili, kaj še bomo. Po prvem priporočilu, to je okrog tega evidentiranja delovnega časa, že je bilo povedano, da je to že bilo takoj v postopku, da smo pač kupili to registrirano napravo, kjer pač administrira lahko samo eden in pa tudi seveda vsaki poseg je zabeležen tak, da brez ne more iti. Ne. Relativno posebni zadeva za praktika, kaj pač je. Tudi evidence, analize in tako naprej so dosta bolj enostavne. Mislim, da se lahko povem 500 evrov ali nekaj takega stala zadeva, tak, da smo kar takoj realizirali. Tudi imamo pravilnik oziroma delovna navodila, mi pravimo o tej zadeve, tako da smo to zadevo realizirali v skladu z priporočilom. Druga zadeva, glede šole, zaradi zagotavljanja nadzora nad premoženjem, ki ima osnovna šola v upravljanju, mora občina kot ustanoviteljica osnovne šole izvajati nadzor nad izvajanjem letnih inventur in premoženja v osnovne šole. Zdaj, nekako so nam povedali, da bi mi se pač nekoga priglasili v to inventurno komisijo, ne gre. Tako da smo mi kar se nekako zadovoljili, da nam dostavijo elaborat z zapisnik in pa s podpisi, ker se je podpisal na pač zapisnik in elaborat inventurne je pač odgovoren, tako da mislim, da toliko zaupanje pa tudi mora biti, če že nekdo se podpiše, da je pač ta zadeva. Se mi pa zdi, da bi res malo prehudo bilo, da bi pač občina dala njihovo inventurno komisijo. Posebej sedaj, ker smo tudi notranje revizije, dvakrat so bili na vrste po planu revizijske komisije, tako da to je to. Potem to sredstva, ki jih dajemo v najem, ker je bilo mišljeno
mišljeno predvsem javno podjetje Prlekija. To pomeni, ureja se zdaj v sklopu sistema C, se ta GIS ureja, to pomeni vsi podatki, koliko kje je vse se zbira na enem mestu, tako da je povedano, tudi dela to strokovna inštitucija za nas. Okrog cest, da se pač pospeši z prenosom cest v last občine, pač stvari ne gre vse naenkrat, ampak ta lastninjenja, ko so, ne vem, ko je država lastnik, ko nas praktično ne stane drugo, ko pa ta takso sproti urejamo, sicer je zdaj sodelavka Malita je to imela prioritetno nalogo, zdaj je trenutno ni, ampak smo kar že teh zadev, ko smo od države prenesli vlastništvo, smo kar nekaj parcel. Ostalo pa je povezano nekako z stroški. Ne? Zdaj, ko delamo novo gradnje, prakticiramo pač to zadevo, da s predpogodbo, tam, kjer pač delamo cesto, že si zagotovimo, da to pride v brezplačni odkup. So pa tudi kakšni primeri, ki bo trebalo kaj plačati, ampak se skrajno izogibamo takim stvarem, ker potem je to veliko breme proračuna. Ne? Tako da sproti rešujemo tisto, kaj sproti delamo, tisto, kaj v državni laste, pa prenašamo na občino s temi postopki upravnimi, zadeve rešimo. Ostalo pa tudi rešujemo, ampak da ne preveč obremenili proračuna, s temi zadevami tudi delamo postopno, pa v nekem času bomo prišli na zeleno vejo. Potem naslednja zadeva, NUSZ, to je bilo povedano, da treba ažurirati evidence, to smo v letu 2015 tudi naredili. Moram reči, da je prav kar potekal rok, ko je geodetska uprava ažurirala evidence, da je prišlo 120 pritožb, ne, tako da bi rekli, da je 10%, ampak pritožba, se vete, ne, to je vse merljivo, ne. Če ima nekdo se da z metrom zmeriti, se da pač v takem tudi da se odgovore na te pritožbe, upravičene pritožbe, ok, neupravičene, tako to poteka. Ne. Torej, mi bomo mogli dati mnenje na geodetsko upravo in geodetska uprava bo ta postopek pač ali je pritožba utemeljena ali pač ne. To še zakon, seveda mora biti v skladu z zakonom o stavbnih zemljiščih, tam opredeljuje. Tako da bomo še pogledali, sicer smo že gledali, ni nam bilo čisto jasno, ampak če je potrebno, bomo tudi ta člen torej odloka uskladili zakon o stavbnih zemljiščih. Tako da smo tu kar imeli dela na teh ažuriranih evidenc. Potem grobnine, če se ne spomni, naslednja zadeva, priporočilo. Torej, bilo je povedano, da pač treba izterjati dolgove. Ne? Zdaj, to se pač opominja, ne? In da se to krat opomne, pol tudi pride do izterjave in tako naprej. Predvsem pa je bilo povedano, da treba to nekako javno objaviti. Ne? Zdaj je to malo vprašljivo, kako javno objaviti. Ne? Vem, da se ena občina, to je problem za tiste, kjer živijo v tujini, ko spoh ni pošte, pa ni naslovo, pa da do tistih prideš. Ne? Vse tisti so, ne? In da so to objavili celo za 1. november, tam na spomenik dale, ne vem, obvestilo, se mi vseeno zdi, da taki način ni ravno humane, da mora neko drugo pot najti, pa tudi manjša, ni to veliko obseg tega, ne? Ni, to so minorne zadeve. Zdaj vprašanje, če za take minorne zadeve se to gre. Drugo pa je kataster. Kataster pa je to, da se pač naredi kataster grobov, ne? In sicer to pomeni, da se vsi grobovi posnemajo, dajo v neko bazo in da to se z neko računalniško obdelavo takoj vidi, kdo plačal, kdo ni plačal. To se da narediti, samo je povezan tam eno 5 do 10 tisoč evrov, ta zadeva stane, ampak mislim, da v bližnji prihodnosti to zadevo tudi v take oblike realizirale. Zdaj nimamo v proračunu pač teh sredstev, ampak rekel, leto dve bomo sigurno ta kataster naredili z tako podpornim okoljem, da bo se to dalo, mu rekel, takoj videti, kdo je dolžnik, kdo ni in tako naprej. Ne. Tako da tudi tu delamo pomike v smer, ampak vse naenkrat ne gre. Pa še zadnja zadeva, sicer je bilo povedano, da je občina dala kredit, temu gasilskemu društvu ni dala kredita, enostavno to gasilsko društvo ni plačalo občine,
tistih sredstev, ki jih je občina mogla zastaviti, ker je pač kandidirala na ta državna kohezijska sredstva. Seveda, ker je pač takrat vsi upozarjali, da se je pač to društvo precenilo, ampak to je zgodovina, mi moramo to zadevo za naprej nekako rešiti. Ne? In gre se pač v teh smeri, da smo še en sicer podaljšali, ne, tretji aneks, tega dolga je na današnji dan 9000 evrov. To pomeni, društvo se trude to zmanjševati, vsaki toliko časa se trude. Torej, podpisali smo aneks, torej do 31.12.2016, da se pač do takrat te stvari poravnajo. Po tem datumu pa več, tako kot smo rekli že v pismo, ustno, več ne bo podaljšanje, bo se tista pravne možnosti, ki so zapisane v osnovni pogodbi, tudi naredile, ampak mislim, da je prav tu, da smo še tudi podaljšali, da probajo, ker so proaktivni, ne, to pomeni, da se trudijo to reševati, da bo tudi rešili, pa tudi z tisto parcelo, če bo občina neki strateški interes, lahko gre nasprote starega gasilskega doma, tako da sem prepričan, da bo mi to do 31.12.2016 to zadevo tudi pripeljali na nekih drastičnih ukrepov, ker je tudi nima smisla izvajati na tem. Ne. Ve pa, da se to je in da to treba v nekem doglednem času tudi rešiti. Tako da še enkrat povem, da te preporočila jemljamo strogo resno in pa tudi strogo resno probamo odpraviti, če ni povezano z nekimi enormnimi stroški, ki jih ni v proračunu trenutno, ampak tako da se zahvaljujem za delo, torej kot predsednik nadzornega odbora. Isto tako bom rekel, kot je rekel predsednik, čeprav bil naporen, vse te stvari vodijo pač k nekem izboljšavam, ne, kar je cilj. Toliko moj komentar na te priporočila, pa to delo zdaj pa razprava, svetniki, za vas. Pravim, ne vem, 4 ali 5 poročil so naredili, toliko meni, da ni bilo v prejšnjem mandatu, celi mandat pa je dobro leto, tako da ali so olajšali zdajšnjem, oziroma vse bo samo ena menjava, ampak veliko so nam tudi pripomogli svojimi strokovnimi predlogi, ne, tako da ne jemljamo slabo to. Razprava, svetnik, izvolite. Ja, svetnica Marijana Habjanič, izvolite. Hvala za besedo. Prav me veseli, res me veseli, da se je opravil ta notranji nadzor in da se tudi ugotovile neskladje z zakonom oziroma tega nadomestile za uporabo stavbnega zemljišča. Župan je prej uvodoma povedal in poudaril, da so dejansko sedaj prišli nove podatke iz GURS-a oziroma je občina novelirala skupaj z GURS-om in spostavila ta stik. Zdaj, vi ste tam navedli v vašem poročilu en člen, mislim, da je predlog nadzornega odbora spremljiva 2. člena. Jaz bi župana na tem mestu predlagala, da se v celote novelira in uskladi z zakonom o stavbnih zemljiščih, ki je bil, naš odlok je star, da ne poudarjen, leta 99, z neko manjšo spremembo v letu 2000. Zakon o stavbnih zemljiščih vemo, da se ves čas spreminjal, dopolnjeval, tudi zakon o graditvi objektov se je že dokaj spremenil v tem času. Naš odlok še pa vseeno starejše. Tudi, na primer, naš odlok, malo sem vseeno gledala ostale odloke in primer glede, ali je to državna cesta, ali je to regionalna cesta, ali je to javna pot, potem mi točkujemo. Praksa v ostalih občinah, nam primerljivih je, ali je to asfaltna cesta, ali je to makadam. Toliko. Na poročilo, kot tako priporočilo. Ne? Hvala lepo. Hvala lepa za razpravo. Seveda, kot je bilo povedano, bomo pravzaprav smo dolžni uskladiti odlok z zakonom o stavni zemljišči. Ne? Tako da bo to verjetno še v tem letu ali pa na ene od prihodnjih sej tudi to tema. Ampak to moramo mi strokovno, tako kot vedno probamo neko inštitucijo pritegniti, da to naredimo res strokovno, da pol vsake toliko časa, ne, spreminja odlokov, ne, to, da spreminjamo ga, da pač prečešemo, vsi skupaj, ne, to je pomembno, ne.
še razprava na, na poročilo o nadzornega odbora. Kolikor ni razprave, pač predlagam, da prehajamo na glasovanje. To pomeni, kdor je za sprejem poročila nadzornega odbora občine Sveti Rupčavnice o opravljenem nadzoru vodenja evidenc v občini Sveti Rupčavnice za leto 2014 in v prvem poletju 2015. Glasujemo. Od 8 prisotnih svetnikov in svetnic je 8 glasovalo za poročilo nadzornega odbora. Hvala lepa, predelali smo 11. točko, prehajamo na 12. točko. Tu bi zdaj samo povedal prošnjo, predsednik Komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanje je pač mogel iti na nujno zadevo in je pač povedal, da ta poročila, kot da je poročevalec pri teh poročilih član komisije, gospod Karl Mlinarič. Tako da bi zdaj, da gremo obravnave in sprejemo ugotovitvena sklepa o odstopu predsednika nadzornega odbora občine Sveti Rupčavnice. Predsednik nadzornega odbora je že prej povedal pri prejšnji točki, torej zakaj je pač po njegovem podal ta odstop. To je v bistvu ugotovitveni sklep, ki ga pač moramo mi potrditi tu, kakšne druge možnosti nimamo, tako da razprava pa vseeno je možna pri tem sklepu. Če še predsednik dosedanje pred razrešitvijo, hočeš kaj povedati? Ne, mogoče samo to, jaz vas ljudno prosim, da me razrešite in da potem, torej mi smo potem predlagali, ker je bilo rečeno, ne predlagamo nekoga, smo predlagali potem za člana mladega magistra ekonomije, Mateja Žinkoviča. Zdaj, koliko vem, boš moral že pan ponovno sklicati sejo nadzornega odbora in da se potem oni sami odločili, kdo bo predsednik. Zdaj ni nujno, da bo on predsednik. Tako da, ja pa primeren, da ne boste mislili. Hkrati bi pa nekaj rad opozoril, preko sem sledil poročilom teh javnih zavodov. Sem bil mnenja, sicer nisem se hotel oglaševati, ampak bom zdaj povedal kot napotek, da bi nekdo takrat tudi pregledal finančna poročila teh javnih zavodov. Zdaj, tukaj vsi lepo poročajo, tak naprej. Jaz sem tam pregledal recimo glasbeno šolo, ima presežek 22.000, glavnem o presežku javnega zavoda odloča ustanoviteljica. Zdaj, a se bo ta presežek dal v da se da, kot je vi mene manj plačali, vaša udeležba, ali pa se vi rečete neki namen, da se bo to pa to nabavilo, recimo, tam ali pa nekaj, ne vem kaj. Tu sem opazil izrazito. Pri enem zavodu sem videl pa, da sploh so bile podatki čisto nekaj druga, kako je bilo tu prezentirano. In sem bil presenečen. Tam tistimi bilancami, ki se izkazovala nekaj izgube. Tako da bi bilo dobro, da nekdo, ki se ukvarja z financami, da pregleda tisti del, ko se pač to sprejema. To, ko sem želel povedati še v slovo za kot pripomoček za nadaljno delo. Hvala lepa. Tudi to priporočilo bomo upoštevali, če glih ni napisano. Samo se glih take anomalije, glih skostav notranje revizije, počasi vse izkristalizira. Tako da glih to je namen, da se prečeše v nekem ciklusu kompletno poslovanje občine. Enkrat šola, pol zavodi, pol plače, koncesije, vedno so ciljna tematska področja, kjer se v bistvu to pregleda detaljno in takrat se pač ti ukrepe tudi naredijo. Janič, da se vrnemo na ta ugotovitveni sklep, obrazložitve ni potrebna, bom samo prebral ta sklep. Torej, na podlagi 15. člena statuta občine Sveti Rupčavnice, uradni list Republike Slovenije številka 45/2014 ter 95. člena poslovnika občinskega sveta občine Sveti Rupčavnice, uradni list Republike Slovenije 63/2000 je občinski svet občine Sveti Rupčavnice na 11. redni seji dne 16.3.2016 sprejel ugotovitveni sklep. Prvi člen, občinski svet občine Sveti Rupčavnice ugotavlja, da je Jožef Okocovano iz Besarjan številka 33A 9244 Sveti Jurij Občavnici prenehal mandat člana in predsednika nadzornega odbora občine Sveti Jurij Občavnice. Torej, kdor je za ta sklep?
Hvala lepa. Ugotavljam, da od 8 prisotnih članov svetnic in svetnikov je 8 glasovalo za ta ugotovitveni sklep. Hvala lepa. Prehajamo na naslednjo točko, ki je posledica tega sklepa, to je obravnava in sprejem sklepa o imenovanju člana v nadzorni odbor občine Sveti Rjubčanice. Tu bo potem tudi Karl Mlinarič, pa mogoče samo za uvod, še bi jaz prej povedal, nekako v skladu z volitvami so bili ti ključne, oziroma vsa ta v delovnih telesih, v odborih razdeljeno nekako po uspehu na volitvah. Takrat je ta članstvo pač pripadlo iz kvote Nove Slovenije, zato je imela tudi Nova Slovenija nekako predlagateljsko pravico zdaj prva predlagati tega člana, ker pa je bil ta član že nominiran v prvem postopku z strani svetnice Marijane Habjanič. Nismo nekaj novega kandidacijskega postopka, ampak smo iz nominacij takrat in s podporo Nove Slovenije je komisija za mandatna vprašanja tudi tako. Zdaj pa res, gospod Mlinarič. Hvala lepo, gospod župan, za besedo. Mi smo bili na 10. seji seznanjeni z odstopno izjavo gospoda Jožeta Kozovana, člana nadzornega odbora občine Sveti Jurij. In kot je zdaj župan razložil, postopke nismo imeli nobenega problema imenovati novega. Ker dejansko ta gospod, ki bo pač predlagan z naše strani od komisije za imenovanje mandatna vprašanja, volitve imenovanje mandatna vprašanja, smo napisali predlog sklepa. Predlog predlaga, da se občine Sveti Jurij Rjubčanice predlaga gospod Matej Žinkovič, magister menedžmenta, rojen 12.3.1990, Stanoš Grabnoš 17, v Sveti Jurij Rjubčanice za člana upravnega nadzornega odbora občine Sveti Jurij Rjubčanice. Pri tej komisiji ni imela nobenih težav, ker bo že dansko je že ta gospod podpisal začetku našega mandata izjavo. Hvala lepa. Hvala lepa za poročilo komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanje. Razprava na ta predlog. Ja, kolikor ni razprave, prehajamo na, bom prebral sklep prvo, na podlagi 29. in 32. a člena Zakona o lokalni samoupravi, uradni list Republike Slovenije številka 94/07, uradno prečiščeno besedilo, 76/08, 79/09, 51/10, 40/12, minus ZUJF in 14/15, minus ZUUJFO in v skladu s 15. členom statuta občine Sveti Jurij Rjubčanice, uradni list Republike Slovenije številka 45/2014, ter 92. člena poslovnika občinskega sveta občine Sveti Jurij Rjubčanice, uradni list Republike Slovenije številka 63/00, je občinski svet občine Sveti Jurij Rjubčanice na 11. redni seji sveta dne 16.3.2016 sprejel sklep o imenovanju člana nadzornega odbora. Prvič, nadzorni odbor občine Sveti Jurij Rjubčanice se imenuje Matej Žinkovič, magister menedžmenta, rojen 12.3.1990, stalnim prebivališčem Grabonoš, številka 17, 9244 Sveti Jurij Rjubčanice. Drugič, mandatna doba člana nadzornega odbora poteče z dnem poteka mandata občinskega sveta. Tretjič, ta sklep začne veljati z dnem imenovanja. Kdor je za pravkar prebrani sklep? Hvala lepa. Ugotavljam izid glasovanja. Od 8 prisotnih svetnikov in svetnic je 8 glasovalo za pravkar prebrani sklep. Prehajamo na 14. točko dnevnega reda, to je obravnava in sprejem sklepa o imenovanju člana v svet območne izpostave javnega sklada kulturne dejavnosti Gornja Radgona. Poročevalec, član KMVI-ja, gospod Karl Mlinarič. Komisija za imenovanje za politično imenovanje mandatno vprašanje je bila na 9. seji seznanjena z tem problemom in mi smo pripravili predlog sklepa, da se na to mesto imenuje novega
novega člana, gospoda Petočnika. Hvala lepa, hvala lepa za obrazložitev komisije. Torej, če malo obrazložite, povem, gospod Petočnik je predsednik Zveze kulturnih društev in pač nekako po tem nekako spada v to javni sklad kulturne dejavnosti Gornja Radgona. Lepa odpiram razpravo na predlog komisije. Slavica Trstenjak, izvoli. Ja, jaz sem bila do sedaj članica tega odbora Javnega sklada za kulturne dejavnosti. Na nek način, takrat, ko smo bili na sejah, je bilo mnenje, vsaj takore nekje v zraku, da, sicer ne vem, če je to predsednica tega javnega sklada posredovala na občino, da bi bila predstavnica v javni sklad gospa Vera Mihalič. Zato, ker ona je že bila, že ima izkušnje, tako da zdaj ne vem, kako, če so že kaj povedali ali niso povedali, moram da le. Okay. Torej, župan nima ni s tem, ne? Ne vem, če je bil kak sploh drugi predlog na mandatni komisiji. Zdaj točno jaz ne vem, če je bila takrat, ko smo sestavljali te komisije, če ne vem, ja? Ja, lahko, ja, če... Hvala lepa, gospod Učban, jaz zanimam teh papirjev tukaj, ne, ker to vode vse Ion Fras. Zdaj ne vem točno, če je bila takrat ona tudi podpisnica, pač, da je da bi podpisala izjavo, da se s tem strinja, to ne vem. Zato tega, mislim, se pač kot komisija odločila za Petočnika, zdaj pa je stvar razprave občinskega sveta normalna. Hvala lepa za dodatno pojasnilo. Se pravi, jaz zdaj res kandidacijskega postopka ne poznam, ne, ker ko se kandidira, morajo dati izjave, da pač pristajajo, tako kot za odbore, vedno mora biti, tako kot je bilo pri članu nadzornega odbora, pri dodana izjava. Ne, vse območje mi imenujemo, ne območje sklad, tako da to ni. Tako da je pač predlog tak, kot je na mize. Zdaj, če lahko samo o tem odločamo, kaj imamo na mize, ne? Zdaj pa, če je bil vključen ali ni vključen, ali je to težko, povem o tem, ne? Tu so te papirje preložene, ko so bili v kandidacijskem postopku, drugo. Ne moramo odločati o tistem, čega ni med kandidati, ne? Lahko volimo samo tisto, kaj pač je tu. Tako da, še razprava na to. Če ni, bom prebral predlog. Če ni razprave, torej, na podlagi 13. člena zakona o javnem skladu Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, uradni list Republike Slovenije 29/2010, in 27. člena akta o ustanovitvi javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, uradni list Republike Slovenije številka 72/2010, ter 15. člena statuta občine Sveti Jurij Občavnice, uradni list Republike 45/14, je občinski svet občine Sveti Jurij Občavnice na 11. redni seji dne 16.3.2016 sprejel sklep, prvi člen, v svet javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območne izpostave JSKD Gornja Radgona se imenuje Boštjana Petočnika, Grabšinci številka 12, DE244, Sveti Jurij Občavnice. Drugi člen, mandatna doba člana v svetu traja 4 leta. Torej, prehajamo na glasovanje, opravkar prebranemo sklepu.
Hvala lepa. Ugotavljam izid glasovanja. Od 8 prisotnih svetnikov iz svetnice 8 glasovalo za ta sklep. Prehajamo na 16. točko, 15. točko, torej obravnava in sprejem sklepa o imenovanju predstavnikov ustanoviteljice v svet javno-vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Ovčavnice. Torej, kot je bilo že prepovedano, mandate sveta zavoda in pa mandate svetnikov niso po trajanju usklajene, zato je potrebno, ko se preteče torej mandat svetu zavoda, ponovno imenovanje za strani sveta, torej za strani ustanoviteljev. Tako da, da pač moram to formalnost opraviti in ponovno imenovati v novi svet javnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Ovčavnice do pač roka z rokom trajanja do konca mandata svetniškega. Ne? Tako da mogoče član komisije, ali tako da povedi. Vole. Mi člani komisije smo, hvala lepa za besedo, mi smo seznanjeni s tem problemom in smo pač predlagali sklep, da v svet šole se predlagajo Marijana Habjanič, Slavica Trstjanjak pa Štefica Lus. In se podaljša mandat do... Sem podaljšal mandat, da se pokriva z občinskim mandatom občinskega sveta. Hvala lepa. Torej, isti člani, ko so bili že v dosadanjem svetu zavoda, sem praktično podaljšal tudi do konca mandata, tega svetniškega mandata. Razprava na ta predlog, vokolikor ni razprave, bom prebral sklep. Na podlagi 16. člena odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda, uradni list številka 48/2011 in 15. člena statuta občine Sveti Jurij Ovčavnice, uradni list Republike Slovenije številka 45/2014, 60. člena poslovnika občinskega sveta občine Sveti Jurij Ovčavnice, uradni list Republike Slovenije številka 63/00 ter je občinski svet občine Sveti Jurij Ovčavnice na 11. redni seji dne 16.3.2011 sprejel sklep o imenovanju v svet javno vzgojno izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Ovčavnice. Prvič, v svet javno vzgojno izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jurij Ovčavnice se imenuje Marijana Habjanič, grabonoš številka 14A, 9244 Sveti Jurij Ovčavnice, Alojz Štuhec mlajše, bolehneč številka 23, 9244 Sveti Jurij Ovčavnice in Slavica Trstenjak, javna 11B, 9244 Sveti Jurij Ovčavnice. Drugič, mandatna doba člana sveta zavoda traja do izteka njihovega mandata v občinskem svetu leta 2018. Dor je za pravka prebrane sklep. Ugotavljam izid glasovanja. Od 8 prisotnih svetnikov in svetnice 8 glasovalo za pravkar prebrane sklep. Prehajamo na 16. točko dnevnega reda, to je obravnava in sprejem sklepa o podaji soglasja k imenovanju direktora zdravstvenega doma Gornja Radgona. Torej, zdravstveni dom Gornja Radgona, kjer je pač občina soustanovitelj, je pač v rednem postopku pač pretekel mandat dosedanjemu direktorju Joži Primožiču in svet zavoda ga je pač skozi te vse procedure imenoval za novega direktorja. Bil je tudi edini kandidat, občine ustanoviteljice pa pač vsaka posebej mora dati soglasje k temu imenovanju, ki ga je že svet zavoda tudi opravil. Tako da verjetno tu kaj dosta ni dodati, damo v razpravo, ni bilo drugega kandidata, z gospodom Primožičem smo tudi kot ustanovitelji zadovoljni, tako da kar se mene tiče, je primeren za to delovno mesto za naslednje 4 leta. Razprava. Vkolikor ni razprave, bom prebral sklep. Na podlagi 32. člena zakona o zavodih, uradni list Republike Slovenije številka 12/91, 8/96, 36/00, ZPDZC,
127/06 ZJP, ZJP, druga odstavka 12. člena odloka o ustanovitvi javnega zavoda, zdravstvenega zavoda, zdravstveni dom Gornja Radgona, uradni list Republike Slovenije številka 28/99, 41/11 in 15. člena statuta občine Sveti Jure Ščavnice, uradni list RS številka 45/14, 147, je občinski svet občine Sveti Jure Ščavnice na 11. redni seji sveta dne 16.3.2016 sprejel sklep: Občinski svet občine Sveti Jure Ščavnice soglaša k imenovanju Joža Primožiča, doktorja medicine specialista, za direktorja javnega zdravstvenega zavoda zdravstvenega doma Gornja Radgona za štiriletno mandatno obdobje. Torej, glasujemo o pravkar prebranem sklepu. Prosim, da kdor je za pravkar prebrani sklep, ugotavljam izid glasovanja. Od 8 prisotnih svetnikov in svetnic je 8 glasovalo za sklep. Prehajamo na 17. točko dnevnega reda, to je obravnava in sprejem soglasja k zaposlitvi v vrtcu Sonček, poročevalec župan. Torej, šola je dala vlogi za 2 zaposlitve, in sicer zaposlitve kot nadomestitev delav, ki so šle na bolniški dopust, torej gre samo za nadomeščanje. Sicer gre enkrat za vzgojiteljico v deležu, torej v celotnem deležu, za čas od 1.3.2016 do vrnitve delavke s porodniškega dopusta in pa svetovalnega delavca in specialnega pedagoga v deležu 0,27 za določen čas od 16.2.2015 do 30.6.2016. Torej, podane so bile vloge, v bistvu gre za nadomeščanje v obeh primerih za določen čas v času bolniške. Razprava. V kolikor ni razprave, bom prebral sklep. Zdaj bom prebral sklep. Na podlagi 183. člena zakona o uravnoteženju javnih financ, uradni list Republike Slovenije številka 40/12, 108. člena zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja, uradni list Republike Slovenije številka 16/2007, uradno prečiščeno besedilo, 36/08, 58/09, 64/09 popravljeno, 65/09 popravljeno, 20/11, 40/12, ZUJF in 57/12 ZPCP-2D, 38. člena odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Sveti Jure Ščavnice, uradni list Republike Slovenije številka 48/11 in 15. člena statuta občine Sveti Jure Ščavnice, uradni list Republike Slovenije številka 45/14, je občinski svet občine Sveti Jure Ščavnice na 11. redni seji sveta dne 16.3.2016 sprejel sklep: Občinski svet občine Sveti Jure Ščavnice soglaša z zaposlitvijo v vrtcu Sonček za delovno mesto vzgojiteljice v deležu 1.00 za določen čas od 1.3.2016 do vrnitve delavke z bolniškega staleža oziroma porodniške ter svetovalnega delavca in specialnega pedagoga v deležu 0,27 za določen čas od 16.2.2016 do 30.6.2016. Dor je za pravkar prebrani sklep. Hvala lepa, ugotavljam izid glasovanja. Od 8 prisotnih svetnikov in svetnice 8 glasovalo za prebrani sklep. Prehajamo na zadnjo točko današnjega dnevnega reda, torej vprašanja, predlogi in pobude svetnikov. Izvolite, gospe svetnice in gospodje svetnike, svetnik Karl Mlinarič, izvole. Hvala lepa, gospod župan, za besedo. Hvala lepa, nisem vedel, ki si moram stisniti. Mi imamo en problem, pač nisem, ni širši problem je, pri gradnji avtoceste so se pojavile te sporedne ceste,
ki zdaj trenutno po 7 letih, 8 letih nišče ne zdržuje. To je recimo cesta, ki je med nadvozom v Dragotinci pa pod vozom za Dragotinski vrh, pa za Kokoslovce nadvozom. Gore, sporedno z avtocesto je na cesta, ki je bila zgrajena pač kot cesta za tiste določene parcele in zdaj pa tega nič ne zdržuje. In recimo tiste, ki so bile v zgrajene kraj gozdnih površin, so jih nekaj gozdni vzeli za svoje in so postale gozdne ceste in jih gozd zdržuje, teh delov, ki pa so zunaj, teh površin gozdnih, recimo, ki se natikajo gozdni parcel, pa so ostale nezdržavane. To bi probalo preveriti, kdo je za to odgovoren, recimo, kdo je pač za rast pritiska fest na nje, pa moče kakšne jarke so prepustili za sipanje, pa tako naprej. Pa še ena stvar še vam. Na občino, na župnijo Sveti Juri pritiska ta gospa, ki je ima spodaj tukaj na avtobusni postaji, to je sladoledarka, pa bi rada odkupila od župnije to parcelo. Zdaj me zanima, če bo se na tem križišču ali križišču, ki je predvideno, da ne bi slučajno pol župnija naredila kakšne napake, prodala parcelo, pa bi ta gospa pol izseljevala pri kakšni preuritvi tega križišča. Jaz bi celo predlagal to, da bi se o tem razmišljalo, pa bi se tem, ki imajo sladoledar, pa zelenjava, pa še mogoče tretji, pa četrti, uredilo nekje drugje na trgu v Svetem Juriju. Nekaj določene parcele, pa bi se ti prodajalci spravili v eno vrsto, kjer bi bolj primeren prostor, kako na avtocesti, na cesti Dansko tukaj, ko je ta zelenjava na Republiški, pa tam križišču, ki je tukaj spodaj, na avtobusni postaji. O tem bi mogli moče razmišljati dolgoročno. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj bom jaz poizkušal, koliko vem, kar takoj odgovoriti na to vprašanje. Torej, koliko razumem, se gre za te servisne ceste, ki grejo sporedno z avtocesto in jih noben ne vzdržuje. Ne? Zdaj, koliko me je zdano in je bilo tudi povedano, sem pač mislil, da v celoti to gozdno gospodarstvo vzdržuje, ker vem, da tudi te načrte je dava, ampak očitno ne vseh, samo kot je bilo povedano tiste, kjer oni vzdržuje, tako da bolj podrobno bi mi preučili pa je dali pisni odgovor na naslednji seji, ne, kaj je s tem, koliko je teh cest pa kak zadevo uredite. Verjetno neki status mora imeti, ne, ali je gozdno, ali je javna pot, neki status, ali, dobro. Bomo preverili, kaj se... To gre se za servisne ceste, ne? Tako. Zdaj, jaz po mojem, če bi zdaj takoj iz prve rekel, ampak da je to stvar DARS, ki bi mogel, ker je to cesta bistvi za njihov... Župan je rekel, župan Slade je rekel tako, tiste, kaj je v ograji, je DARS-evo, ta pa postal izven te ograje, dobro, bomo, tako, ne morem tako sprve, kako bomo rešili, ker ne se niti razmišljal o teh stvarih, bomo pa preverili pa dali pisni odgovor do naslednje seje. Druga zadeva, torej ta lokacija slaščičarne v krožišču je problem. To vemo, problem je z tega, kjer ima gospa torej gradbeno dovoljenje. Gradbeno dovoljenje pa je dobila zaradi tega, ker je dobila od župnije pač stavbno pravico, ne, se je drugače ne mogli dobiti gradbeno dovoljenje. Gradbeno dovoljenje, lahko pa je stavbno pravica, je pa začasna, to pa mi ne vemo, koliko traja ta začasna, to bi pač mogli dobiti ta podatek, ne. Tudi okrožišče, ne, ko je bilo govora, seveda zdaj vete, da bo ta zadeva šla v ta projekt v kratkem v realizacijo, torej ta cesta od avtobusne postaje do Lovskega doma. Letos se že začne odkupi zemljišč, drugo leto, pol pa dve leti je menda to v izvajanju, ne, tako da je to stvar, ki je že tu. Takrat, če malo v zgodovino pogledamo, oziroma so mi rekli, je bilo v igri tudi krožišče, ampak ko so se morali odločati, ali cesta proti Lovskemu domu, ki stane po predračune prek 2 milijona
z vsem infrastrukturo, tudi sporazum podpisane, delež občina država, tudi določene. Torej, takrat so se odločili, da so dali prioriteto pač temu, kar je nekako logično, se mi zdi, da je to res bolj potrebno kot pa krožišče. Sem pa tudi v zdajšnjem času, tudi jaz razmišljal kot svetnik Mlinarič, da bi se istočasno še to krožišče naredilo. Ne. Ampak to ni tako enostavno. Ne. Krožišče ima svoje mere, svoje dimenzije, torej avtobusno postajo bi trebalo preseliti, je pol to en taki kar veliki projekt, ne gre se samo prilepite zraven temu, ker pol bi lahko, če bi zdaj rekli, zelo napenjali za to krožišče, bi lahko ogrozili ta projekt, ne, kaj pa sigurno nočemo. Ne. Tako da najprvo se ta zadeva reši, krožišče z vso to avtobusno postajo in tako naprej, pa nekako probamo bližnje ali daljše prihodnosti tudi rešite. Jaz sem tudi imel tega projektanta tukaj, ki je delal to cesto, to pač Dolovskega doma in tudi krožišče je že vrisa notri idejno, da vidimo, koliko mesta rabimo. In on je rekel, da poleg tega, če je ta slaščišarna tu ostane, se pač da narediti to krožišče, pa avtobusna postaja se preselite na južno stran, oziroma ja, južno stran, seveda tam še od župnije, ampak tudi gospod župnik je rekel, da to ne bo problem odkupiti, če bo občina rabila. Pri tisti zadevi pa smo mi praktično nemočni, ker ima gradbeno dovoljenje, ima stavbno, ki ga je dobila na osnovne stavbne pravice, zdaj točno im kakje trajane stavbne pravice. Če bi še šlo v tisti smeri, kot je pač razmišljal svetnik Mlinarič, se ve, ne, jaz sem tudi za to, da bi se ta neki večnamenski taki prostor naredil, tudi so baje bliže neki načrti, se je tu vse v sklopu te avtobusne postaje tega projekta in da bi potem vse te servisne, te prodajalce nekako skoncentrirali tam noter. Ne. Ampak, če gremo v to, bo verjetno padla odškodnina, če bomo mogli, če bi rušili obstoječo zadevo, ker ima veljavno gradbeno dovoljenje. Ne. Do izteka stavbne pravice. Zdaj pa kak pa je dolga stavbna pravica, pa ima sigurno župnija podatke. Tako da nekako razmišljamo o tem, ampak smo malo zaklenjeni s tem. Ne. Lahko pa, če bi se delala kakva večnamenska stavba, ki bi trebalo najti nekega investitorja, ne, se verjetno vse te zadeve preselijo tja nekako sporazumno, pa da, tako praviš, je, ima neki izgled. Ampak to je stvar projekta in verjetno ne. Ajmo, pokaz je stavlja, ja, dobro, glede, mi zdaj moramo neki nabor idej. Vemo, kaj imamo tu, vete, več ljudi več ve, skombinirate, ampak bližnji prihodnosti bomo nekaj mogli narediti. Ne. Tudi neka mini tržnica, če tak daleč govorim, da bi recimo lokalne proizvajalce imeli svoj štand, pa niste, da bi to bilo nekaj tako, ampak to je za razmislek. Ne. Tako da razmišljamo tudi v tem. Ne. Ampak to se predvsem dela z javno-zasebnim partnerstvom, da občina namre financirate poslovnih prostorov in tak naprej. Ne. Treba najti investitorja, pa ideje, pa denar, pa se to tudi lahko. Tako, glede, treba razmisliti. Tako, v prvi zadevi pa bom pač pisno probali se, kaj je s temi cestami, kdo je mora urejati, zdržavati, tako naprej. Še naprej, torej točka vprašanje pobude, predloge svetnikov. Okrog občinskega praznika smo že prej nekaj rekli, če še ima kdo kaj. Tako da vemo, da pri občinskem prazniku, zdaj ne bodo občinski svetniki teko v petek, kot je bila tudi, bomo pač probali v okviru občinske uprave. Tudi, ja, tudi. Tako da bolj rabimo od svetnikov predloge. Dobro, zdaj smo že nekako to prišli skozi, ampak da izboljšamo zadeve, ne? Usmeritve, smernice. Tako, svetnik Anton Postružnik, izvoli. Hvala na besedo. Mene samo zanima, kdaj da sem začel toti priklope v delu te v kupotinci, vodovodne. Do hiš.
Ja, hvala lepo. Glihne smo imeli sestanek z Prlekijo, ki smo delali neki akcijski načrt, kako se lotite zadev za naprej. Zdaj, kot je bilo povedano, so praktično vsa uporabna dovolenja. To pomeni, lahko se začne s temi postopki, izpiranja, dezinfekcijo, ampak treba iti postopno in pa moramo zagotoviti torej pretok voda. Ne? Ne more se samo eden preklopiti, mora pač biti najmanj štiri, mislim, da so rekli štiri interesente. Se mora istočasno, da je dovoljšni pretok voda. Čisto tako svežo, danes smo rekli, da bi pač nekaj začeli, pa nekaj končali, pa tam, ki je najbolj urgentno tudi, ki je najbolj urgentno, ker k nam tudi hodijo ljudje, ki imajo ne vem, konstantno motno vodo in tako naprej, da bi tu na ženi, ki imamo relativno malo za postoriti, da zaključimo potem pa Kupetince, pa Rožički vrh, tiste vodovod, in da bi se to tako konstantno delalo tam, ki je pač interes največji, pa ki so zdaj praktično tako vse pripravljeno, tako daleč, da se pač tam, ki je nuja največja, da se pač tam prvo. In pa da se zaključuje, ne, da se ne skače malo tu, malo tam, pa tak, ne, da se povrste te zadeve rešujejo. Še ima kdo kako? Če ne? Op. No, gospod pa navedo, da tak, da tiste, ki pride, pa vlada, pa pride motoriste, opoljte, kompleto signale. Kompleto signale. Pa če pa radi pride, bodo. Rivo mora pokati, pa bi ne ti fest. Tako, to da je drugo leto. Ja, fok je dole težko, tako prike tu. Okay. Ne, mogoče sem pozabil povedati, otvoritev doredili nabijače, to je otvoritev. Ja. Gledaj, če pa so vsi občani povabljeni, te pa tako vsi lahko pridemo, mora rekel na tisto tudi zakusko. Tako da moramo malo menjavati, enkrat ene, drugo leto pa da drugo. Tako bi nekako moramo rotirati, kad ne ostane vedno isto. Ne. Edino konje pa godba je stalnica. Ne. Če ne, se vam zahvaljujem za konstruktivnost, za današnje delo in zaključujem 11. redno sejo občinskega sveta občine Sveti Jurij ob Šavnici. Ura pa je 19:26 za zapisnik. Hvala lepa. Vse, skupaj,